Večer vsem, lepo pozdravljeni na drugem izdavanju v skupnosti Solčnica. In sicer danes je med nami dr. Bogdan Polajner, ki bo predaval na temo, kako lahko starši z odnosi vplivamo na zdravo vedenje otrok. Pred sabo imamo intelektualca, ki je rojen leta 1964 v Mariboru. Doktoriral je na Filozofski fakulteti iz psihologije, uspešno kariero terapevta, na to gradil na inštitutu za varovanje zdravje in inštitutu Antona Trstenjaka, ki je bil ustanovitelj tudi vodja projekt Človek za svojene z drogami. Od 2009 dalje se postavil kot direktor Centra za poklicno rehabilitacijo, sem skozi pa tudi predava, napisal je več strokovnih del, živi pa in tudi predava na Primorski univerzi v Kopru. Izobraževal se je tudi v tujini, sicer je rekel, da bo nekaj več o sebi povedal v nadaljevanju. Evo, povem samo to, da je ta tema, ki jo načinimo danes, zelo mikavna. Predavatelj pravi, da je tudi zelo popularna in na to temo tudi predava marsikje po Sloveniji. Torej, predstavimo nekaj ključnih elementov zdravih odnosov, oziroma zdravih odnosnih slogov in zaželene posledice pri otroku. Torej, tri osnovne ljubezni, enotnost staršev pri vzgoji, vrhunsko doživetje kot pogoj za osebnostno in vedensko zdravje ter motiviranost otroka. Razložil bo, kako otroku prizgojiti delovne navade in ga usposobiti za samostojnost, primerjal ključne značilnosti družinskih odnosov in praktično povedal, zakaj nekateri odnosi otroku škodijo oziroma drugi ne. Mu predajam besedo in na koncu seveda ste povabljeni, da to da vprašate predavatelja tudi za kako osebno, ne, razložite. Hvala lepa, dober večer. Ko sva se pogovarjala, da ne bi se kaj več sam predstavil, nisem vedel, da se bo to prebralo. Ne bi bilo potrebno seveda tega povedati. Edino eno stvar pa bi, ker takrat, ko pridemo v glavnem z motivom, kako nekod starši, bomo še boljši starši, kako ne z otrokom odnosno prav ravnamo, živimo, pridemo seveda iz tega motiva in jaz sem v poklicnem delu, terapevtsko delam z družinami starše, vem, da nekako radi slišijo pa preverijo, a me nekdo govori, ki je to se naučil iz knjig pa v kakšni specializaciji, to tudi lastne izkušnje, tako da iz tega vidika bi jaz dodal samo to, da sem tudi jaz starš, dva otroka imam, doma sva oba dva, pravzaprav oba dva starša, profesionalca na področju vzgojnega dela z staršimi družinami otroki. In je potem seveda veliko izkušen, ampak vam hkrati povem, ni tako, da bi rekel, aha, meni je pa prihranjeno, da kot starš nisem nikoli v stiski ali pa v dilemah, pa v težavah. Tako da tudi dva profesionalca skupaj, veste, smo gledali za drugi, ko si gledaj rečeš, v tem momentu pa ne vem, kaj ne si mislim in kaj ne naredim z otrokom, ko se zgodi to pa to. Ponovat seveda prideš prej nekak do neke rešitve pa nekega ukrepa, ker je zadej količina seveda večja, ampak ne, da bi pa rekel, gre kot po maslu in lahko druge samo učim, pa jim pamet solim in nikoli sam nekak nisem nikoli nebeni delil. Tako da danes se bomo pogovarjali prav o to vrstni tematiki, skupen naslov ima odnos. Odnos je pravzaprav tisto prvo osnovno orodje, vse hecno, tako nismo navajni govoriti, da je odnos orodje, za katerim starši delamo z otrokom, se čudno sliši, ampak namerno tako poudarim, ker veliko krat mislimo nekak, da najbolj delo zgojno z otrokom, pa še kako drugače, mame boste takoj rekli, a kaj pa pranje likanje, pa še marsi kaj, tudi res, seveda, še marsi kaj delaš, ampak osnovno orodje je pravzaprav odnos, se ne vzgajaš ves čas, čez dan ali pa časovno, kaj še ne, nekak, da res ciljno nadiš neko vzgojno intervencijo. Ves čas je pa v odnosu. In je paradoks, nekak to, kar ves čas živimo in je najbolj pomembno, kot starši smo zato najmanj opremljeni. Pravzaprav gospodarimo s tem, kar smo bolj najmanj podedovali.
kar smo dobili iz lastne izkušnje, iz lastne družine, koliko se kot prijatelj v tem pomenilo, podobno, da bi pa tu zadej za tem stal nek sistem in bi rekli, aha, staršem ali pa bodočim staršem pomagamo k boljšemu starševstvu, zato da sploh učimo, kaj pomeni nos, kaj je tu ključno podobno, vete, to se pa sploh ne dogaja. Isto je tukaj, tudi če gledamo za mejo ali Slovenijo, vse isto. Najbolj pomembne zadeve ne dobimo. Tako da, zato si na ta način pomagamo, pa malo noter spravljamo, upamo, da ne prepozno, ker je zavoljen tak, da upamo sve, da bo aktualno, pa da bomo lahko s tem še kaj naredili. Jaz bom povedal par stvari ob slikah. Brez skrbi, nič ne preskočno, tako da bi kaj izgubili. Vse, kar sem preskočil, bom povedal, pa po potrebi se tudi vrnemo pri gradivu. Teh pet zadev, ki so ključne pri tem, ali kot starši odnosno koristimo lastnemu otroku, smo zdravi, ne v medicinskem pomenu besede, ampak dosti širšem in pomembnejšem, ali smo nekak življenjsko zdravi v našem vplivu do otroka, te zadeve se bomo povedali, kaj je tukaj ključno, pet zadev je, in spomagali se bomo za to preprosto simboliko, ki tukaj vidimo iz dveh vidikov, tako da vsaka slika od petih slik nam bo prikazovala dve sliki. Mečkeno tehnično pišem, kako bomo si pomagali s tem. Na tej strani levi, to nima nobene zveze s politiko, na levi strani bo vedno simbolizirana otrokov odnosna zdrava družina. Na desni strani bo zmeraj simbolizirana ali otroko rizična družina, se pravi potencijalno škodljiva in pa potem v nadaljevanki pa izrazito škodljiva družina. To je ena stvar tako, da nekaj gledati, jaz bom potem zmeraj kakšne konkretne primere povedal, zato da se bomo čim bolje zastopili, kaj hočemo sporočiti. Videli boste, da se bom izogibal psihološke pa psihoterapevtske terminologije, to ne je strokovnjaki, debatira na raznih simpozijih. Mi se moramo zavmeti vsi med seboj, ne glede na poklic pa izobrazbo. Simbolika je zelo preprosta. Jo bom hitro pokomentiral, ta hiška simbolizira družinsko skupnost, nima nebenega ekonomskega pomena, se pravi skromno stanovanje s kakšnem starem bloku, lahko ravno tako družina zelo zdrava, ko ne gre dobesedno za nobeno hišo. Se pravi, hiška je zgolj družinska skupnost, je simbol za to. Simbol mame in očeta, lahko bi tudi kakšne stare starše še zvan, ampak simbolizacija staršev, pa tistih, ki smo v zgojni odnosni vlogi, je s tem dovolj zajeta. Simbol za otroke, prosim, to sta lahko tudi dva, tri je več, to je lahko tudi punčka, ne sem fantek, je zgolj simbol za otroke, tako da vsak, ki to gleda, je nekako povabljen, da si na tiho slika svojo hiško in primerja za tem, kar se bomo tukaj pogovarjali. Lahko smo polemični, to vas že naprej vabim, lahko se skregamo, pa ne mislim retorično, mislim iskreno, ker to bi potem pomenilo, ni nam vseeno za tematiko, v kateri se pogovarjamo. Če kdo misli, da je prav na tej strani in da je to za otroka dobro, upam seveda, da skupnost pri vas dovoljuje, da se lahko oglasite in da potem ni kaj narobe. To pomeni, da ste zdrava skupnost, drugače, če morate paziti, kaj rečete, ste še na poti. In kar bodimo polemični, zakaj na to upozarjam? V psihoterapiji, ki delamo, se ljudje veliko krat predstavljajo, da delamo recimo z osvojenimi, z nasilnimi, z depresivnimi, samo poškoduje in tako dalje. In vse ni čudno, vse so starši pijanci, nasilniži, prostitutke, arestanti in podobno. Ni čudno, da so potem otroci taki. To je manjšina družin, pri katerih so resne težave. Ali obratno, večina klientele, ki imajo resne težave, vedenske, odnosne pri otrocih, so starši tako imenovani v redu starši. In pridejo in večino je podob, veste, kaj si boste pa zdaj vi mislili, doktor Poljaner, ki iščemo pomoč pri vas, veste, kako je z nami. Veste, vam moram vedeti, vam povemo naprej, mi smo se pri otroku zmeraj prizadevali za to, to in to. In povedo v smislu nekak, da bi se predstavili, da so v redu ljudje. Na glas povedo in so za tisto trudili, ampak to, kar so povedali, je praktično škodljivo. Tako da,
ta pomota, kaj je prav, ne, ni razčiščena. Mi bomo bom tudi dosti govoril, kje pa zakaj. Kdaj imamo celo kulturno napačno sporočilo, tako da lahko dobiš kulturno dediščino napačno, da se razumeš, da si dober starš takrat, ko si izrecno škodljiv lastnem otroku. Primeri, ki sledijo, bodo to zelo dobro razčistili. Vsaj, če bom uspel s predavanjem, bomo danes vedeli, kaj je vzet za svoje, pa kaj, s čemer se je pa treba posloviti. Makar smo do tega momenta tisto imali za sveto. Tako da ni nujno, da nas čaka lahko srečanje. Jaz bom poskušal z primeri srečanja seveda narediti malo bolj iznosno za poslušati. Ampak drugač je srečanje namenjeno temu pravzaprav, da se srečamo v bistvu sami sabo, pri čem smo z glede tega. To je pa zmeraj bilo težko. Dajte, prva slika. Zdaj, če sem uspel ta uvod nabiti, razen če bi bilo kakšno vprašanje že zdaj, ali pa bi me korigirali glede glasnosti, glede hitrosti, govorenja ali karkoli, povejte, glasite se. Glasneje? Malo glasneje, ja. Glasneje sem malo bil, ali ne? Dobro. Pridi sprede. Opomnite me še prosto, če bom glede tega polomo. Pa bi še prosto, lahko pridete naprej. Morda tudi počasneje, da kaj povem, da se razumemo. Glejte, prva zadeva od petih. Prva zadeva od petih, pri katerih lahko kot starši najbolj koristimo lastnemu otroku, ali povratno, ga lahko najbolj polomimo. Prvo v petih govori to, kar skuša ta slikica prikazati z temi rdečimi barvami. O čem govorimo? Govorimo o treh temeljnih ljubeznih v družini. To je to, kar skušamo tu nerobno narisati. Vse hecno ljubezen narisati z eno pobarvano črto, je bedasto, ampak na nek način moramo to simbolično izraziti. Da, družina je za otroka optimalna in je zdrava, če v družini nastopajo vse tri temeljne ljubezni. Zdaj, z mojim predavanjem se skrčim na tako imenovan naravni svet, ker potem nekateri boste upravičeno rekli, ali pa vsi pravzaprav vsaj na lokacijo, kje smo, ja, vse ni samo tri, vse moramo še v kakšni drugačni, kaj reči, ne? In se zelo stojimo. Ampak, če vas pušam nagovoriti kot kogarkoli, tudi kot ateistično publiko, potem nekak konsens mora biti, da tri ljubezni pa mora biti. In tukaj jih imamo, gledajte, to je starševska ljubezen, to je tisto, kar starš doživljajsko nudi oziroma čuti do otroka. Tukaj jo simboliziramo za tem trakom. Ko se družina povpraša, katere so tri temeljne ljubezni, se nikoli starševska ne pozabi povedati. Potem se ponavadi z nekaj sekundnim zamikom pove, ja, tudi partnerska ljubezen seveda mora biti. Med možem in ženo, med partnerjeva, tako da tu rišemo dvakrat, ampak zgolj za tega, ker ne moramo kot eno narisati. Ne? To. In potem, vedete, tukaj pa potem že ločnica. Če predavam znotraj Slovenije, veliko krat od 50-ih predavam na leto, približno 45-krat je potem tišina. V smislu, vse smo že vse povedali. Partnerska ljubezen je pa starševska, pika. Ko sem pa mičkeno čez mejo in upam, da to pri vas že deluje, pa ni tišina, ampak se zmeraj reče, ne, še tretja je, tudi sami sebe moramo imeti radi. Kdo bo pa končno imel samega sebe na zdrav način rad in kdo bo otroku pokazal, kako je to pomembno samega sebe v življenju zdravo rad imeti, če mi sami sebe ne bomo imeli radi. Tako da, bolj ko greš naprej, bolj ko je publika italijanska in ne zamejsko-slovenska, bolj je ta tretja temeljna ljubezen iz prve izstreljena, tako da ni dilem. Bolj nekako greš teritorijalno v obratno smer, manjkrat se to umeni kot neka tretja temeljna ljubezen. Lahko, kot sem pa prej rekel, da še in bi bilo prav reči tudi kaj o izvoru vseh ljubezni, ne, pa bi še kaj povedali. Ne? Ampak mi bomo tukaj umetno mejo naredili, da se pogovarjamo in tukaj teh tremeljnih ljubezni naprej. Zdaj pa gledajte, vse boste rekli, vse to vsi vemo, zakaj sploh potem na tem predavanju tukaj sedeti. Ko naredimo preverbo iz prakse, se pa zadeve začnejo lahko hitro kazati drugačne. Tri temeljne ljubezni morajo vse biti, to bo pa lepo, da uporabimo pravo besedo, vse morajo biti inkarnirane.
ljubezen ali je inkarnirana ali pa ni. Zdaj smo že skoraj bolj v teološki govorici, pa na tri četrče. Če se ljubezen ne konkretizira, ne umesi, ne postane konkretna in ni. In tukaj, gledajte se, načeloma vsi pokimamo za to, potem ko pa rečeš tako, zdaj pa vas povabim, da natiho sami sebi odgovorite, kje v urniku, družinskem urniku, ne mislim šolski, da je napisano na tablo, na hladilnik, na lepen listek, ampak kako živimo, kje živimo te tri temeljne ljubezni do sebe. Tam pa včasih se potem začne težava in lahko hitar nekdo pade na desno stran, ki je prej še svetu mislil, da ima zdravo urejeno. Primer, vedete, partnerska ljubezen, primer prosim bom povedal, ampak zbolj zato, da se še bolje razumemo, kaj hočem povedati. Če partnerska ljubezen nima konkretizacije, je lahko samo pobožna želica, a nič drugega, ampak tega v družini ne živimo in otrok tega ne vidi in se to sploh ne formira. Zato za partnersko, zakonsko ljubezen se je treba konkretno vzeti čas in v njo vlagati, da bo inkarnirana. Zdaj ne mislim samo na kakšno crtanje tu pa tam, ampak tete, na vsakih tok časah primer odpiram, ki je recimo ekonomsko podprt, ni nujno prav tega dobesedno življenca za ne. Na vsakih tok časa, naprimer, mora možek reči, ženkica moja draga, se še samo garava. En dan, del dneva nam služba vzame, potem pa otrok pobere ostalo, ta zadnje ostanke pa gospodinstvo. Pranje, likanje, čiščenje in tako dalje. Kje pa pravzaprav midva še sploh imava najeno zakonsko partnersko življenje? In ker sem videl, koliko časa je že od ta zadnjega dopusta, ki smo si ga privoščila, pa sva si malo vzela čas en za drugega, je minilo preveč tedno ali pa celo meseca. Zato sem za ta vikend si prav osebno načrtoval prehrano kakšen evro več, pogledal po seznamu po spletu ali pa kje druge, malo prelistal sezname kakšnih hotelčkov in sem za ta vikend odkril en prav fajn lušen hotelček. Ne katerega koli, ampak prav tistega z džakuzijem. Prav to spisal. In ko mi je to uspelo in sem videl, da bom finančno lahko to zmogel in te povabil tja, sem potem, še preden sem te zdaj s tem sploh želel usrečiti, pa nagovoriti, sem še tudi telefon dvignil. Halo, halo, babica, ona, sem malo vstopil. Ali jaz lahko ta vikend naše otroke kaj podtaknem? In preden se spomniš 101 bolezen, da tega ne moreš spet se hitar telefon poklopil, da mi izmišiš. Otroci, ta vikend vas damo korci v babici deko. Zato, da te ta vikend lahko ugrabi. Ampak ti se moraš pa pustiti pograbiti, ja čez tega ne bo nič. Vsak vikend mi pa lahko našteva, koliko se mora učiti, koliko moram tu pomagati, koliko je to treba, tako da če hočeva živeti partnersko življenje, brez partnersko življenja bomo vedno našlo dovolj izgovor, da nimamo časa. To je tisto, gledajte, konkretizacija. Lahko vsi pokimamo, smo za partnersko ljubezen, ja, koliko krat je inkarnira, koliko krat je konkretna. Samo to šteje, nič drugega. Zato, draga moja ženkica, pakirava in v petek popoldan bova že v hotelčku. Moja ženkica, ne prej mobitel pakirati v kovček, da boš ja vsakih 5 minut malička klicala, ste ajčkani mi, ste mi žejčkani, ste mi sedičkani, rabtaj predržim nazaj do poldan, soboto, ne to nedeljo popoldan, ne daj prej to naredi. Prepusti se temu, da si bova vzela čas zase, da se ne zgubiva nad sabo. Emšo dela svoje proti temu. Službene obremitve delajo proti, ne z neke zlobe, kakoli, ampak tako je. Ne moreš se z svojim erosom pa z energijo na vse konce razsuti. Nekje boš dal več, nekje manj. Upad hormonov dela svoje. Otrok nas tudi potrebuje, dela to svoje in tako dalje. Končno, za najno partnersko ljubezen, pravzaprav, kdo se pa sploh matra, če se mi dva ne. En, dva, tri bo menilo 10 let družinskega življenja, tako. Pa še reč, to tudi svojih izkušnjih povem, kakšni verjetno lahko rečete, še reč. Kaj se ti lahko zgodi?
nekoč si za tega človeka umiral v sanja, ali bo tvoj, ali bo tvoj, zdaj ti gre pa na živce. Kaj se je zgodilo v mestnih 10 letih? Kako se je nam lahko to zgodilo, da smo se med sabo zgodila? Tukaj v tej družini se to ne more zgoditi, prosim. Ja, da je kak prepir, pa kriza, pa nekaj tudi, ampak vsi, ko se nekaj izmene rečemo, dva partnera, dva zakonca, ki se nikoli ne kregata, ste največje nevadno se ste ta ločila. Na vsake tog časa se tudi treba zdravo skregati. Tu se dogaja, si vi, vzameta čas, zato gledajte, če hočemo tisti romantični primer zaključiti. Žikica, moja draga, prav vidim, kako te bom v džakuzi potunka v petek zvečer in boš videla, kako bo lušno, ko bodo začeli mehurčki ti kožo božati, ko ti bodo curki tople vode prav lepo začeli masirati in tako dalje. Petek zvečer pa petkova noč, kaj bo? Zaspala boš ko kamen. Zdaj sem dva meseca sem ga rabil, jaz sem novo leto počitice. Zato si vzel vikend. In potem, ko bova pa v soboto dopoldan v džakuzijo številka drugič, številka tretjič, takrat pa že pričakujem, da ti bodo tisti mehurčki tople vodice pa prav prijetno masažice tako pripeljali en lesk v oči, in da si boš mogoče malo zaželela še kakšno nadaljevanje te masažice, da se te curki tople vode zamenjajo, takrat bom pa vedel, da se malo izprcim in da se vprašam, kdaj sem pa jaz na svoji ženkice nazadnje zapravljal. In si bom rekel, če je le možno, ta primer smo vzeli, da je zdal še kakšen evro, če je možno, takrat bo pa trenutek za kakšen šampanček, pa za kakšno čokoladico in bo imela fajn, lep, romantičen vikend. Še enkrat, kdo drug bo to delal za najo, če mi dva ne bova? Zato moraš pustiti se usvojiti, jaz se moram pa zato sveda matrati. Tak nekak bo to partnersko življenje, ta ljubezen doživa, ne bo samo kvazi fraza pobožnjakarska v resnici, pa ne bo inkarnirana. To. In pa ljubezen do samega sebe, isto inkarnirana. Ne more se zgoditi, ja, ženkica, kak bo pa naš otrok se lahko za družino spoknil dušno nad nama, ko naj gleda kot starša, kaj bo rekel? Danes, glede, je vedno več, mogoče bo tu malo drugačna situacija, ko je tu na Sloveniji, je kritična, kaj se dogaja. Odložiti starševstvo način kasneje. Zakaj? Ker je sporočilo, prosim, iz lastne družine takšno, da ko se enkrat napacaš otroke na grbi, si nekal z lajfom, kot mladi danes reče, si nekal živeti. Vse to je lahko veliko krat res, pa hkrat je nepotrebno, lahko veliko traparija. Ampak da bo otrok videl, da je družino lepo ne, pa da takrat ni konc življenja in da lahko starš tudi v družini uživa, ne samo da ga rad, je zelo važno, da otrok vidi, da starš lahko ima rad sam sebe in da je to sestavni del zopet družinskega urnika. Zato zopet, dajte, konkretno mora biti drugače, to ni nič. Pobožnjakarska frazeologija. Mameca, kdaj si si nazadnje vzela čas zase in počela nekaj, v čem uživaš. Ne pa ja čas zase, po noču benih pa likam, ker sem videla film, da sem bila kaznovana danes tem. Kdaj je bil zadnji čas zase? Kdaj je redni čas v družinskem urniku? Kdaj otrok to vidi? Da bo rekel, pa neko starostno skupino vzamem, mamica, mamica, kaj bo danes za večerjo? In je redni odgovor lahko, sinko, kaj me sploh sprašuješ, ampak hčerkica, se veš, da je danes četrtek. V četrtkih smo mamice fraj, primerjene, proste, oprostite za štajerski izraz. V četrtkih veš, da imam jaz aerobiko. Vsak četrtek, nekaj na leto, potem pa se moram kriva počutiti še dva meseca, kaj sem si privoščila, da sem bral večer fraj. Ob četrtkih imamo gledališke abonma, takrat grem s prijateljicami v gledališče in potem gremo še na ček papico in tako dalje, smo proste. Zato ne me sprašati, kaj bo ob četrtkih, končno obdvadi se ženka, se veš, da ob četrtkih te ima očka cest, kaj bo za večerjo, ja. Kruh pa pašteta na leto. Vsednih 10 let, pa 15 starševstvo, bo pa tudi kaj več zmogel narediti, bo pa že upečeno jajčko.
Glejte, zato vse nekak je tragično, smešno, žalostno. Vse nekak je hkrati res. Ne? V gledališču bom, pa s čem se bom ukvarjala? Z uživanjem v predstavi ali z občutkom moralne krivde, da sem si vzela prosto čar moj malček doma, bo pa samo poštetičko papo. Vse s njej grda mama. Daj naslednja spoved, da se spovem, kako ga lomim. Hkrati pa, ko pravimo tragično, zdaj ne bom rekel smešno, tragično, te milijone otrok bi pa šteti in še sanjati namore. Mi se bomo pa slabo počuti. Da bo enkrat na tedno obsojen na eno hitro večerico. Zato se zanemo čas. Kam smo padli? Ali pa tisti vikend. Medeni vikend v kakšnem hotelu za džakuzijem, ali stopnicami ali kaj takega. Te krivi počutimo. To je to. Zato je to konkretno živeti. Starševsko ljubezen, partnersko ljubezen ali zakonsko in ljubezen do samega sebe. To so tri temeljne ljubezni, ne vse, kot še enkrat dodam, tri temeljne ljubezni, če hočemo za družino, za otroka sploh, v resnici zdravo družino, odnosno zdravo družino, sploh imeti, mu ponuditi. Hitro gre drugače, lahko narobe. Vodoma podarjal pri starši, ki hoče biti dobri starši. Vse, to niso dobri starši, to pa slabi. To so tudi starši, ki hoče biti dobri starši, ampak se temeljno motijo tem, kaj je v resnici dobro. Vete, kaj tukaj rišemo? Družino, kjer se starši predvsem posvetijo starševske ljubezni. Vse drugo gre na čakanje. Ta napaka se zgodi, ko je otrok star en dan, dva dni, tri dni. To ni, ko je otrok star 15 let. Kako se kaže, gledaj? Se kar prevermo. Najbolj dragoceni tovor, kar ga imaš kadarkoli v življenju v rokah, neseš iz porodnišnice domov. Svojega novorojenčka. In kaj se zgodi, ko mislimo, da moramo biti dobri starši, 120% starši. Kam pride ta dragocen tovor? Na sredino francoske postelje. Ta možek, kauč je tvoj. Do nadaljnega. Da boš treh po noči glavom, spanil se na lastnega dojenčka v lega, pa boš tu reštal. Pa da ne boš motil s smrčanjem, midva bova pa tebe motila z previjanjem, z hranjenjem, z dojenjem, z kakanjem, z vsem ostalim. Boljše, da se kar začasno v otroško sobo uceliš. Do nadaljnega. Zdaj sem predvsem mama. Partnerstvo, gledaj, je že črtkano. Gre na čakanje. Ok, ta najhujši hormonski dan na mesec še bo mečke zadušnega, ostalo pa kar živi življenje samostana, ne pa družine. Gremo se čisto kenozo. Bolj, ko sami sebe pozabimo, bolj, ko sami sebe podarimo, bolj nekak smo svetniški starši. Tukaj, vete, to je miselna formula, prav tukaj. Nimamo upravka za starši, ki bi hoteli biti slabi, nasilni, pijanci, prostitutke, karkoli. Imamo upravka starši, ki si aktivno prizadeva za to, da bi bili dobri starši. Ampak prav to, kar bodo počeli, ali pa počnejo, v bistvu škodljivo za otroka. Če se hočeš iti kenozo, v smislu samo pozabe, ne rini v družino, samo sam, za čisto dva različna življenjska sloga, ne moraš iti v družini kenoze, samo pozabe, kaj boš tega naučil? Rekel bo, ko danes mladi, otroka bom odložil do svojega 45. leta, pa bom pa pobesnila, kol iskala darovalca dednega materiala, no, ker je že vsak vlak odpeljal. Takih je danes cele kupe. Do takrat pa ne grem v starševsko življenje, ker mislim, da je pol konc lefa. Tega v tej družini ne moreš misliti, ker vidiš v družinskem urniku, da vsi uživajo v družinskem življenju. Ne pa samo otrok, vsi ostali so pa v kenozi njemu na razpolago. Pa zan živijo, tako kot je tukaj. Zipka, oziroma košarica na francosko poslo, kot smo prej rekli, možek tipa v otroško sobo do nadaljnega. Zdaj sem predvsem mama. Boš moral malo počakati s tatanjem. Zdaj otrok bo spredil. Tudi do tebe pričakujem, da je predvsem otrok bo spredil. No? Dokar ne rabi. Dokar ne rabi. Kaj pa to pomeni?
Diča, če bo doktorat delal, se boš čez 45 let lahko vrne iz otroške sobe. Kdo bo takrat še v otroški sobi? Količ kaj zdaj pamet, davne ne bo več tam. Gledajte, na vides lepo, žrtvujemo ljubezen do samega sebe, jo damo v kenozi na čakanje, postavimo partnerstvo na stranski tir in smo samo vele starši, 120% starši. Na vides super. Vse za otroka fajn razvoj. Posledice so pa ponovadi take. Druga pa pol vrak šalo vzame. To se ne zgodi čez 45 let. Ampak bistveno prej. Tako da odtegniti temeljno ljubezen, partnersko ljubezen, bo svoj račun povesel zelo hitro. In potem se eden zgubi, svoje temeljne ljubezni pa druge potrebe zadovoljuje izven družine in je v družini se samo malo še tehnično navzoč, zato ga tukaj za eno rokico pa nogico malo noter išljamo. Položnice plačuje, otroka kampelje v šolo, v trening podobno, skrbi pristno, lahko pristno nekako želi imeti rad, ampak dejansko za družino v bistvu se zgubo. To je tisto, kar je pa račun izstavljen za našo 120% starševstvo in dobroto in kenozo in tako dalje. Ampak to je samo ena od dveh usodnih napak. Glede, prej smo rekli za otroka rizična družina, prejšnja slika, sej, upam, da je še v spominu, to je rizična družina. To še ni direktno škodljivo. To, kar pa zdaj gledamo, je pa že direktno škodljivo. Dvakrat škodljivo. To se pokvarjamo. Imamo smolo, sam je za nič pedagogi, da ima naš takšne težave, a smo za nič ulica, je sosedska problem, a je družbena kriza problem, a je predsednik za nič, a je ne vem kaj problem, kulturno okolje, mediji, televizija, povsod bomo znali pometati pred tujimi vrati, samo pred lastnimi ne. Ta otrok vsak dan dobi pravzaprav dva udarca od lastnih staršev, dve travmi vsak dan od lastnih staršev. Od očeta v tem primeru pride travma zapuščenosti, ne da verjem hotel vedeti, ampak premalo je z otrokom, če se je iz družine že zgubil. Psihologi smo, ne vem, kaj ste v Italiji poslušali, ampak v Sloveniji smo trapali psihologi in 15 let eno neumnost. Se vidi, Slovenci smo potrpežljivi ostali, smo pripravljeni, ne vem koliko časa prenašati. Kaj smo govorili? Vsej tisti krok, ki je to govoril, no, moram reči, so govorili, pač. Vseeno, ker sem psiholog, se štejem zraven tudi slabim, ne sem dobrim. Da je za starša važno, da si kakovosten starš. Ni važno biti količinski starš. Kaj to v praksi pomeni? Potuho smo dali tistim, ki so v bistvu se začeli izgubljati iz družine. Pelji otroka v soboto za 6 ur, kino, gledališče, karte igrati, sladoled, tobogančki, avtek, igračko mu kupi, pogovarjaj se z njim podobno, potem ostalih 6 dni pa pol pa lahko crkne od hrepenenja potem. Vsi si bil kakovosten. Da je traparija, količinsko tudi moraš biti, drugače nisi v redu starš, mora biti kakovost in količina. Tudi količinsko moramo z otroki biti, drugače ne gre. Ta starš, prosim, primer riše večinsko situacijo, vse bi lahko tudi obratno, ampak večinoma je tako. Ta starš je tako malo navzoč, da tukaj otrok doživlja vsak dan nepotešeno hrepenenje po staršu, v tem primeru po očetu in zaradi tega tudi seveda bolečino nezadovoljene navzočnosti očeta v njegovem življenju. To je tista ena travma, ki ta otrok vsak dan dobi po buči. A druga je še hujša. Pa bolj skrita in večkrat narobe prepoznana, da tam je pa vredo. Kaj se namreč zgodi? In to otroka še bistveno bolj poškoduje in tukaj prava ta tovarna bodočih zasvojencev, bodočih mamonov, v ekstremnem situaciji celo psihoterapija začne borderline, se pravi, večkrat so psihotičnih. Kaj se zgodi? Temeljna ljubezen se zamenja. Vete, zapremo partnersko ljubezen, zapremo ljubezen do sebe in potem mislimo, da bomo do otroka živeli zdravo ljubezen. To je zelo, zelo težko v tej situaciji. Ni nemogoče, je pa zelo težko. To je temen problem samo hranjenja. Kakšno ljubezen živim do lastnega otroka? Oprostite za malo vodovodarsko primerjavo, tehnično. Upam, da ne boste preveč trpeli.
Predstavljamo si tri temeljne ljubezni kot tri vodovodne sisteme. Enemu vodovodnemu sistemu se reče partnerska ljubezen in po tistem vodovodnem sistemu mora teči voda, ki je pitna za partnerja. Če jo daš v roko, je strup. Drugi vodovodni sistem je starševska ljubezen. Če jo daš otroku, je za njega pitno in je nujno rabi. Če daš starševsko vodovodni sistem, da pelješ na partnerja, si ga res zabebal. Može kmaj bačke in kaj boži bušček, moj drabček in tako dalje. Da prideš na bisk, pa ne veš, kdo je 3 leta stara. Ženkica se obnaša zato, da sta oba dva bebala. In rab, da pogledajte, tretji vodovodni sistem, ki je ljubezen do samega sebe, mora teči do tega, ne do nekoga drugega. V tej družini, vedete, kaj se zgodi? Dva vodovodna sistema se zapreta. Pipce se zaprejo. Namerno in hote, ker se misli, da je to dobro. Da je to prav. In kam potem ti sistemi tečejo, če je samo en sistem odprt, se vsa voda udari, ja, se ne more drugam teči. In kaj se pol tu zgodi, to je bistvo te škole, bistvo napake in da to v kulturnem šoku ne razčistimo. Tu smo si enaki. To je zelo pogosta slovanska in romanska kulturna napaka. Da se to v kulturi razume kot dobro. Ne razčistimo, da je to škodljivo. Anglosaksonski svet je manj pododavljen, je bolj to razčisto, mi pa ne. Slovanski pa romanski svet ta lekcija še le čaka. Otroka moraš ljubiti za starševsko ljubeznijo. Ne pa z mešanico teh ljubezni. Niso enake, ni vse eno, kaj teče po tem vodovodnem sistemu od starša do otroka. Starševska ljubezen je separacijska. To pomeni, ljubim tako, nič se ne treba varovati ali nazaj vreč ali karkoli. Vse lahko ljubiš 100%, ampak za starševsko ljubezen je separacijska. Ne oklepa svoje ljubljene osebe zase. Tukaj imamo pa prav to narisano. Separacijska ljubezen. Starš kot tak ljubiš na ta način, da je tvoj otrok zmožen z 20 leti ali malo kasneje tu nekje vstopiti nekoč v drugo temeljno ljubezen. Zmagal si, ko si otroka ljubil na ta način, da ni ujetnik tvoje ljubezni. Da se lahko nekoč odloči za neko drugo osebo in se tisti osebi podari in tisto osebo tudi sprejme. Kdor je pa ljubljen z mešanico ljubezni, partnersko ljubezen zapre, pa se pa s otrokom našem napol kot partnerem, pa napol kot otrokom. Partnerska ljubezen je pa posesivna, ne pa separacijska. Bistveno, to sta 180 stopinj drugačne te ljubezni. Kdo bo pa zdrav partner, pa bo rekel, možek, moj dragi, tebi sem se podarila, zate sem se odločila. Ti si moj, jaz sem tvoja. Razmeraj. In zdaj bom delala enako kot z otrokom, da te bom 20 let sistematično pripravljala, da boš čez 20 let zmožni v drugo temeljno ljubezen z 20 let mlajšo kelnerco. To je noro. Partnerska ljubezen je posesivna. Če kot ženkica vidim, zdaj stopam v vlogo ženske, ampak se lahko obrnuti, brati ponovno. Če vidim, da me mlajša kelnerca ogroža, bom bo dobila tjena kavica vsak dan in bom tako gnjavila, da bo odpeketala zize službe. Borim se za te. Možek, ti si moj, jaz sem tvoja, ne dam te. Ko sva se odločila en za drugega in tako sem tudi tebe razumela, sva misla za zmene. Ti se misla zmena za 20 let. Drač ni partnerska ljubezni. Partnerska ljubezni je posesivna, nekaj tako ostane. Ti si moj, jaz sem tvoja. Z otrokom ravnat, kot s partnersko ljubezni je pa grozljivo. Je pa tista ta druga trauma, tisti ta drugi udarec, ki ga ta otrok dobi vsak dan pobuči. Primeri so mnogi. Veliko bi lahko povedali. Imamo celo literarne, da jih beremo kot bisere. To pa grozljivke, resnici. Povejmo kakšnega enega, dva. Lete, če se to dogaja recimo na starostno nivoju osnovne šole pri otroku, ta otrok v bistvu dvakrat je ranjen. Čustven, dvakrat trpi. Gre za neprepoznanje oblike čustvenega nasilja nad otrokom. Ta otrok se seveda temu primerno obnaša. Visoka stopna veze,
visoka stopnja bolečine, pa še marsikaj, vedenski izpadi so zelo pogosti. Potem pa šola alarmira, pa reče, pridite, pomagajte starši, morate priti. Te zadeve pa preraščajo v okvire šole, to pa mi šolniki ne moremo sami rešiti. Morate priti starši, veste, vaš se pa tako in tako obnaša, to je pa že preveč. In pa kaj se zgodi ponovadi, mamica poskrbi, da ta sploh o tem nič ne ve, ta prileti po možnosti na štiri oči in pove približno tako. Moj otrok ima vedenske spade v šoli, tam nekaj lomi stolj, tam nekaj pretepe, tam nekaj krade, tam ena učiteljica pošlje tri krasne in podobno. Pri meni kličete, kot mamo. Se vem, kam te staca moli. Vi si mislite, da sem jaz slaba mama, da sem na otroku škodljiva. Jaz vam pa presežem, hvala Bogu, da ste ženska učiteljica, da me boste lahko čutila, da sem pristna, kot to govorim. Veste, jaz ustanem in ležem z mislijo na sina. Se pravi, problem vzroke nekje druge, ne pri meni. Učitelji ne obladate, vrstniki so slabi, filmi so agresivni, katoli, jaz sem super mama. Ležem in stanem z mislijo na sina. Če boste razrednik, ali pa duhovnik kot moški, pa bom imela vtis, da ne veste, o čem vam govorim, bom ga pa demonstrativno objela pred vami, da boste ja videli, kako ga imam rada. Skoraj te v čustveno maternico posrkam. Jaz ti dam znak ljubečega objema, tebe, sinko, ali pa hčerkica, večkrat se to res prospolno dela, pa vidim, ti pa skoraj hodeš na znor, lepo. Kako je to možno? Jaz dam temu porcijo ljubezni, ta se pa obnaša nazaj, pa da sem ga udarila. Za komolce ne hoče med rebra nabiti, zvija se stran, v oči zavija, piha, kar gleda, kje bo kaj demoliral od sile. Pa kako je to možno? Se ne moreš z ljubeznjo nekoga poškodovati. Lahko, če je napačna ljubeznja. To nismo razčistili. To je tu bistvo napake. Zato tukaj, ko bo ta starejši, če bo živ in če bo znal povedati, bo rekel, draga moja mamica, ti ležeš pa stani z mislijo na me, pa to je meni osrečilo v vrtcu, zdaj sem pa že v osnovni šoli, pa celo že v srednji šoli, ali pa sem celo še starejši, pa že zmeraj pri mamici mislim. Že kot ženkice sem se vrnil od mamici celo, kot tipični mamon, značilna posledica, točno to vrstno držive. Ležeš in stani z mislijo na me. Če mi daš s tem porcijo ljubezni, mene pa to rani. Draga moja mama, ti moraš leč pa stati z mislijo na mojega očkota, ne pa na me. Te sem že toliko star, da me mora že zanimati šolska lepotička špeljica, na koga ona misli, ko gre spat pa les, ne pa ti mama. Če je pa bila tukaj smola, prosim, si ne gre vedno za odnosno težavo. Prometna nesreča pa tega ni več. Ali rak, ali karkoli druga, ali pa res 20 let naša kelnaca, pa ima drugo puberteto hitro. Se ni nujno, da je to krivno. Lahko se ti zgodi marsikaj, s to situacijo in s to življenjski zgodb. Ampak, če tukaj ni tistega, na katerega lahko ležem pa vstanem, ne se zatrapati vlastnega otroka, če ti je šlo partnerstvo po gobe. To je tudi bistvo problema, bistvo napake. Če je šlo partnerstvo po gobe, ne tega vrde za svojo žrtev, katerega sem pa nalima. Leš pa stati z mislijo, ne kar koli, dobi se mnoga prijatelja, če to ni preveč bogopletno. Ta ima mnogo prijateljcev, se ne dobi mnoga prijatelja, ker pol se ne bom nikoli vrnil. Podobno, v redu, če že nažalost tako mora biti, samo kam boš dala odvod partnerske ljubezni? Jaz sem vame zatrpati, jaz sem tvoj sin, jaz sem tvoja čerka, ne tvoj partner. Kaj boš počela? Kam boš ta vodovodni sistem usmerila? Danes ni problem se razdati srčno in drugačno, nisem jaz zahteval vsak tvoje denarnico. Pejdi se in botrstvo, kar je tam, srdeči križ in tako dalje. Tisoč ljudi potrebuje, ne sem tvoj že, tako z tvojega srca. Psa si kupi, ne sem name se zalepiti. Pa ne preč do deseto, no zlobni jezik je pravi, da v Ljubljani bil nek zdravnik, ki je pred tem psa si kupi, pol nekaj pretiravo iz tega področja in se je končalo, kako se je moralo končati. Iz tisto je drugo, smo zdaj lahko malo sarkastični, ampak tole, tako dajte plan B, plan C, plan D, sam ne se vame zatrpati. To je to.
Še en primer obdelamo, ko pa gremo naprej, da ne se bali, da bo tu do polnoči. Gledajte, vzamemo primer, da je ta srednje šolc. Čeprav zdaj nisem čist siguren, tretja triada bi mogoče danes rekli po slovenskem šolskem sistemu. Primer je malo star, ni bilo še tega sistema. Ampak starostno tam nekje je. Dovolj je star, da je kakšna kava pa podobno že dovoljena, ne? Ni premajhen za to. Ne? Učiti se mora in se mora malo potegniti noč. Konferenca se bliža ocenjevalno v šoli in mora malo potegniti in se učiti. In potem seveda se mu uči začne zapirati in razumljivo kaj reče. Mama kavica. In ta 120% mama, ki je njena bolj manj vina ljubezni kavica naročila, tale pa že mrad bufeja, to je zgubljena zgodba. Jasno, kavica bo, odprem predal, zlomka. Moja ljubezen, ti si meni vse, zatežim, tam je naročil kavico, jaz se pa nimam. Takrat, če ni to bencinski pump, da si lahko 24 ur na dan kavo dobo in podobno, kaj so, da greš po vrhnik od vrat do vrat in dokaj nimaš kavice, se ne vračaš. Seveda pač prideš za mudo. Na mesto 10 minut je bila, pa ne vemo, koliko pol ure ali pa kaj takega je trajna tista kavica. In se zgodi, gledajte, najprej na vidi tisti romantični del. Kavico prinesem, lučka mi v okici žari. Tale, gledajte, pa starostno, to ti točno sredne jih ruše pobrtite. Na mesto, da bi zino naš Ivanček, draga mama, si garala cel dan na njih. Zvečer si prišla domov in prosto čudiš, kako še stojiš, se je šele začel ših številka 2, 3, 4, večna dežurna, likarica, čistilka, kuharica, pa še kaj. In zdaj jaz po noči, v deseti pozni uri se spomnim kavico in ti zbereš tisih 120% čez atome, da greš po vrhnik in krok delati in trijo s kavico nazaj. Čez si, da te objamem, stisnem, kušnem, se ti zahvalim. Je pa, kak je nam je napisal naš vrli Ivan Cankarček, no, ki je tako jedro zdravega sinčka, zdrave mame. Zdravje, ne. Prepozno, ne maram sedaj, se je glasil stavek. Ne? In kaj zdaj ta mama, 120% mama, čista kenoza, sama svetnica, imam praktično že abonma, nebesa že v žepu, sveti Peter ga samo salutiral, še ko gre mimo, no, dobro, jasno, da. Brez besede se obrnili in odideli. Nebene žal besede, kaj še re, da bi ga kaj nahrulil, kaj takega, to je ja, zločinsko proti lastnemu otroku, ali da bi imela kak zgodni krep, kje pa? Brez besede se obrnem, pokažem popolno svoje ljubezni, samo razumevanje, odpuščanje, empatija, toleranca in tako dalje, samo ljubezen meja. Odnesem kavico, edino lučka v okici mi ugasne. Gledajte, rezultati, kot sem prej rekel, to je proizvodnja za svojenca. Velikih mamonov, pol moških, pol izdelkov glede moškosti in tako dalje. Veliki mamoni, ki so v resnici še zmeraj mamini sinčki. Sem že pokojna, ta sedi na Rožniku pri Ljubljani, tolče glaške za glaškom in se spomni, da bo napisal črtica skodilica trave. In bo izlil svoje občutke in krivdo in vse ostale v umetnino. Prosim, zdaj, da te bo pripešal napačno smer. Ivan Cankar, tudi kar se meni tiče, je svetovni umetnik. Jaz tako kot celok tem nimam kaj za presojati, ampak osebno se strinjam s tem. To, kar je napisal iz vidika umetnine, iz vidika literature, je svetovna umetnina, ne samo narodna. Vsebinsko gledano, odnosno, zdravje pa je pa patrovina. Ampak točno to je napisal, kar je pravzaprav se iz te družine moralo zgoditi. Proizvedli smo velikega mamona in odpor pijandurov. Tam bo pisal skodelica kave, srce je pravičen sodnik, ne pozna malenkosti. Še zdaj, ko je mamica 20 let pokojna, me še guba srček, kako sem jo takrat osorno zavrnil in še kar gledam, kako je lučka v okici gasna in je nesla kavica. Kako me guba srček, ko sem za petico se sramoval videti, pa sem zginil šolene, pa šla peš iz vrhnika in je tam me čakali, tako guba, guba srček. Seveda, ni bilo nič od tega prav, ampak hudiča možaka v sredini svojega življenja si. Tri ženske, koji tebe plešejo. Nebeni niti nevadno poštarsko razglednico ne napišeš, odpeketaj, jaz sem mamon.
sem čustveno jetnik svoje mame, makar je pokojno, še zmeraj njej pripadam. Nesposoben sem se podariti drugi ženski. Ete, takšne črtice pa ni bilo. Tak, tipično alkoholna skrivljena vest. Konkavno-konveksno zrcalo. Kaj se zgodi? Velike zadeve izgledajo male, ko imaš zrcalo tako obrnjeno. Male zadeve izgledajo strašno velike. Točno to piše. 20 let takrat pa še zmeraj me srček boli, kako je lučka v okice ugasla in me hudo. Teh tri ženske, ki jih bom, pa jih bom 10 let spil mirno in bom videl, da se za nebenem odločil, to pa nič srček ne buba. Ali kaj? Srce je pravičen sodnik, ne pozna malenkosti. A res? Ali trepaš, vse bomo se še razjokali, ko to beremo. Kaj so pol tiste tri ženske? Manj kot malenkost, sončni prah. Mamica pa bo eno kavico si osobno odgovora, to bo pa življenjska zgodba. Umetnina svetovnega nivoja bo s tem naredil. To, gledajte, tisto, kar skušam tukaj s tem predmetom. Pred makar mesarimo po Ivanu Cankarju, pa lahko iz pozitivnega lika delamo čisto nekaj drugega. Tukaj, čujem, če to tukaj trpi, ampak moramo to povedati. Sem pa že prej povedal, bom na razpolago za pripet, če bo potrebno. Če to razlagam v šoli, vedno ugotovim, katere slaviste. No, ker že zdavne kašle mi se zvijajo. Zdaj, če posvodim. Mi gremo pa naprej in pospeškamo, ne, da ne bomo predolgi. Druga petina, druga zadeva od petih, kjer starši najbolj ključno lahko koristimo svemu otroku, ali pa tudi največ zafuramo. Poleg treh ljubezni, gledajte, je ključno v družini to, da starši seveda vzgojo spodelamo, ampak danes se vzgoj ne bomo pogovarjali, ne v metodiki vzgoj, podobno ni časa, ni srečen temu namenjeno, eno stvar pa moramo umeniti. Vzgojo, kakršnikoli vzgojni slog že imamo, pa ni vseeno, kakšnega imamo, ampak karkoli že delamo, če hočemo biti vsaj na pol učinkoviti, moramo izvajati pogoj za to, da bo vzgojni slog delalo. Pogoj za vzgojo, pogoj za to, da vzgoja deluje, pa enotnost med vzgojitelji. To simboliziramo na tej drugi sliki za tole zadebeljeno črto. Enaka je pri mami in pri očetu. Otrok bo se tem bolj zdravo razvijal v družini, ko bo od obeh staršev dobil enako sporočilo glede temeljnih zadev. To ne pomeni, da ne mora biti kdaj različnih mnenj glede malenkosti. To je ni treba urejati. Družina naj ne postane terapevtska skupnost, da imaš 127 pravil. Približno 10 zadev je treba urediti, več pa ne. Do te ure ste lahko po konci, to je pa treba spati, ker je drug dan šola, ni pa služba. Umivati se je potrebno vsak dan, higienski režim je takšen. Mogoče pa ni treba vsak dan se, ne vem kaj, kopati nohte, očistiti ali tako. Glede jeze, smo lahko glasni, Bog ne daj, da boš pa mlajšega bratca tepel ali mlajšo sestrco ali, ne vem, tri krasne pošiljo mamo, kljuko demoliral bi jeze do troške sobe, kaj ti bo očka kaj rekel, da ne smeš in podobno in boš najmanj kljuko zlomil, pol čakal, da ga bo mama preparirala in tako dalje. Jezni smo lahko, glasni smo, ne smeš biti nasilni. Ne moreš od mame dobiti drugačno sporočilo kot od očka. Pri mizi sedimo. Moraš se naslanjati ko pijanc na šank, jaz to je, malo prit, malo čvetnut, malo ne, ali celo zriti na mizi sedeti in podobno. Primer, recimo nekaj režima kulturnega obnašanja. Naloge se delajo. Ne more biti bom ali ne bom, mi bo treba ali ne. To pa eden ne bo gnjavo, drugo pa reka, nas te pa mogoče pa ni treba. V šolo je treba hoditi, tudi tisti dan, ki je slab dan. Drugače te ne usposobim, službo zmožni iti. Kaj pa misliš, da boš živel življenje brez slabih dni? Ne moreš pa dobiti od otočko, da ja v šole treba iti, mamica pa, bom pa s tabo ostala doma, no, super, pa še ne bom sama. Ko me čakam, da si bubčka. Enotno glede temeljnih zadev. Psihoaktivne substance. Čut ne more en reč, ja, sem proti, ne dovolim, tega se bojim, ne maram, ne dovolim, drug pa bo rekel, ja pa sej danes pa džojnta že vsi.
in tako dalje. Eden gradi, drugi ruši. Ne more biti tako isto. Moramo se mogoče prej tudi skrega posvetovati ali karkoli, ampak potem do otroka nastopiti enotno pri temeljnih zadevah. To je to, kar je koliko toliko deluje. Ne idealno. Zakaj imamo to narisano? Otrok tudi v zdravi družini testira vzgojno mejo. Zato v bistvu gre za mejo, v tem, kaj se v življenju sme, kaj se ne sme, kaj je prav, kaj ni prav, kaj je zdravo, kaj ni zdravo. Otrok bo to mejo testiral, da vidi starši sploh resno mislijo. Testira bo tako, da je krši, drugače pa ne testira. In če bomo tukaj enotno ukrepali, bomo kršitve zabremzali še na neke spodobne prekoračitve. Zdaj, temu rečemo, moj otrok je pa toliko težavni. S tem mislimo, da vsem je prav in se pa privošči tok. Tok je težavno. Tak nekak je realiteta. V družini, kjer so starša vzgojno enotna, hočemo s tem tudi povedati, da ni ideala. Tukaj, gledajte, kjer pa starši ne skrbijo za enotnost pri vzgoji, niti ne do enotnosti, do samih sabo, imamo upravko za dvema velikima uničevalcama vzgoje. Dvojna vzgoja in pa dvojna sporočila, se reče tema dvema uničevalcem vzgoji. Za otroka je v taki družini praktično kaotična situacija. Kot ta slika, upam, da kar dobro pokaže. Se ne samo zmešnjava. To je skoraj schizofrena situacija. Katera meja drži, kaj je prav, kaj ni prav, kaj smem, kaj ne smem. Se je prav narišnica. En primer, da bomo bolj jasni. E kaj vzamemo za primer? Kdaj ne gre spati? Glede na televizijo, psihoaktivne substance ali karkoli. Ste razpršeni, koliko imate kaj stari otroke? Vzamemo primer, da vam bo vse koliko toliko blizu. Računalniki, koliko le gledaš televizor, računalniki pa podobno. Starostna skupina otrok, kaj je približno? Kaj vzamemo? Srednja šolca? Osnovno? Enas? Dobro. Najprej moje vprašanje do vas. Dokdaj in koliko lahko 11-letni gleda recimo televizijo, računalnikov, videoigrce, iPadov, PSP-jev, pametnih telefonov itd. Koliko približno nekrat, kaj pravite očete, koliko je količinsko prav na delovnike? Tu smo zdaj pete, soboto zvečer, mogoče so da lahko tegne, ampak med delovnim tednom, kaj pravite očete? 11-letni, koliko bo neka taka količina? Koliko smeš, pa je treba s tem nekrat. To je pa treba se malo učiti, ali pa naredim posesati te pihe, ali pa mami pomagati, očko to pa. To pa lahko, ne? Kaj pravite? Ena ura. Ja, zdaj ni še ne. Ko 50-krat vprašam, kaj pravite očetje, je 48-krat odgovor ženski glas. Ko pa mame rečejo, vse je na meni. Primer, gledamo, vzamemo zdaj, da je ta glas bil moški, pa da je to ena ura. Primer vzamemo, gledajte. Vse starostno se mora spremeniti. Tudi se mora spremeniti glede vedenja po ocen. Verjetno ne bo enako za odličnjaka kot za enkega. Zakaj bi pa odličnjak samo eno uro imel, če bo vse v redu? Pa te pihe so posesani, pa posoda pomita, pa v redu je. Lahko veš, vse hočem nekako nagrevati. Nekdo, ki pa mu šepa posod, je pa lahko eno ura preveč, krepko preveč. Tako da tudi pri isti starosti ne more biti togo, ampak recimo, vzamemo primer, ena ura, reče ta naša očka z ženskim glasom, kaj potem reče mama? Na tej strani ne. Samo testiram, če me sploh še poslušate. Tudi ponavadi vzgojno, čustveno šibkejši člen enako sporoči in s tem sebi zelo pomaga, ker manjkrat si omogoči napade nase, ker otrok ve, da je enako drugo. Nima smisla mamico osamiti in jo stisniti v kot in jo nadlegovati, ker bo enako drugo. Tukaj gledajte pa čisto drugačna stvar. Veliko krat to izvajajo starši, petič ponavljam, nekaj so slabi ljudje. Veliko krat je tukaj v ozadju slaba izkušnja za vzgojo, ko gledamo rodino. Se pravi, detki pa babice so s temi slabo ravnali, ko so bili otroci. In so se ti veliko krat plemenito rekli, ko bom jaz starš, v
bom ravno drugače. Najprej, ne da bom rekel, nekaj prosim, pa me pa fotelka dvakrat okoli kjepe mi je bil takoj vir. Ne? Jaz bom z mojim debatirala. Jaz mu bom razlagala, zakaj se nekaj smije, more. Dokaj ni razumevanja, ni nekih ukrepov. Čista permisija, diskusija, neskončnost. Še malo panikiram. Zato, gledajte, koliko lahko očka gledam danes na iPad, en uro imaš. Ok. Če bom bodoči politik, zdaj sem pa še ne vem, osnovnošolci, če bom bodoči politik, bom si rekel, pogajalska izhodišča so znana. Eno uro imamo v žepu. To je že dobro. Zdaj pa počakam, da očka odide iz kuhinje. Še boljše, če je danes njegov bowling večer, ali pa s prijatelji gre na pir, ali kaj tali, jaz pa mi doma. Zdaj se pogajanja za to, koliko časa bom jaz danes za računalnikom, ali pa iPadom, v resnici šele prav začenjajo. Napad na čustveno mehkejši del vzgoje, preventivno zmehčam po naravi že takoj tako mehkejše. Mami, imaš kaj rada? Mami, nisi ti zmeraj govorila, da nisi imela prav nič od otroštva in prav nič od mladosti, da nisem jaz imam nekaj od otroštva. Mami, vsi moji prijatelji, veš, pa bojo danes gledali ta film, ali bojo pa tam na igricah, pa bodo se še spletno povezani. Vse druge mame pustijo, veš. Jaz bom edini, ki to ne bom smel. Z mene se bodo norčevali, da sem še dojenček. Ti boš kriva in tak dalje. Tako preparacija. In če nekak to kupimo, in to vzamemo za res, vzamemo svoje. Gledališki nastop vzamemo za res, kot da resno dejstvo, te kaj bo potem hitro. Ja, kdo, kdaj bi pa ne ti bil za računalnikom ali pa za videljico in podobno. Očko na uro, kaj pa ti, ja, vsaj dve. Ja, če bi bo to, dobro, no, popa, sveda noče biti ne slabša mama, sveda te mama rada, sveda hoče, da imaš nekaj življenja. Sma zmenjena, dve uri velja. Ne ena, ampak dve. Meja se prestavi. Eden starš to sem smeš, drugi do tem. Ja, pa očka mi je rekel, eno uro pa teče, tečno pa mi kre, ne skrbi. Z očkotom se bom jaz pomenila. Posledica dvojne vzgoje je to, da vzgojitelj stornira vso vzgojitelja. Ne otrok v resnici. Rečemo, kako je nemogoče, kako ga ne vladamo, kako manipulira. To ni res, starši ponomimo. Starši stoniro so starša, ne otrok. Otrok je poskušal mejo premakniti. Je dolžnost. Ne samo otrok. Je to je univerzalno. Se odrasli nič drugačno obnašamo. Mogoče bo primer malo socialističen, pa se rečete v Italiji, da ne velja. Ok, ampak pete sem primer. Vzamemo nas kot delavce. Zgimemo zadnji delovnik 15 minut prej domov. A to naredimo ali ne naredimo? Ki je mogoče ne smeti, ampak kjer pa gledaj se naredi, zgineš 15 minut domov prej, pa se ti nič ne zgodi. Kaj bo čez en mesec? Bo šel 15 minut prej ali bo šel pol ure prej? In se ti zopet nič ne zgodi. Kaj bo čez 3 mesece? Bo šel pol ure prej domov, boš poskušal 3/4 ure prej zginiti. Gledajte, isto se dogaja. Kje je meja? Dokot sme biti. In potem bo pa enkrat šef te zagravo, tak ti ga pa lomiš, tak pa si, aha, ok. Pol ure je, več pa ne smemo. Ampak gledajte, do tja gremo. Nič drugače ni pri otrocih kot pri odraslih. Gremo do meje. Dokot smemo iti, no, pa še ga korak čestno, ampak tam nekje. Tukaj, gledajte, je meja pravkar padla in se naredila druga meja. Pa bi rekli, ok, tam bo pač 2 uri viso, pa se jih ni tako, je slabše, ampak ni tako slabo. Ja, če gre za dvojno vzgojo, če se temu doda še napaka dvojne informacije, se zgodi pa še avtostorna. Približno tako bi lahko to zvedelo. Sinko, smo zmenjena 2 uri. Vodi fer, veš, kar tako bo gotovo, da sem ti jaz drugače dovoljila, bo mene krego. Pa bo mi domena pripjer, da zato mi ne zakuhaj. Če smo rekli 2 uri, veš, je to 2 uri. Ne mi kaj preveč potegniti. To je dvojna informacija. Na videz gradim mejo 2 ur, v resnici pa zraven že dajem sporočilo, da ni nujno, da to drži.
Na 2 uri smo zmenjena, ne mi kaj preveč potegni. Veš, ker če boš še 2 uri pa pol visel za računalnikom, bo že tako pozno, da se mi boš čisto razbudil. Pa mi boš prišel iz sobe še 2krat pit, pa bom ti še enkrat mogla nekaj, da bo že 3 ure. In drug dan te zjutraj po koncu ne dobimo. To so dvojna sporočila. Dvojna sporočila so z mene avtostorna. Za prvo polico stavke, kot da delam neko mejo, neko zahtevo, z drugo polico stavka to uničim. Primerov je veliko. Čerka moja draga, glas na govorilnih urah v šoli. Učiteljica te je pohvalila, kako si brihtna za matematiko. Prvo razumeš nove oblike računanja. Nalog pa ne delaš. To so pa 2, 3 na mesto 4, 5. Tako da vidi. To se mora pa enkrat nekaj, da tako malo delaš za matematiko. Tipično dvojno sporočilo. Na vide sporočam, da se mora z učenjem matematike nekaj sporočiti. Zdaj sem pa hčerka. Kaj ta mati tupi? To se mora pa enkrat nehati, da jaz tako malo delam za matematiko. Ok, prevod iz slovenščine. Slovenščino je, za enkrat ni treba še nehati. Enkrat se mora nehati, zdaj za enkrat še ne. Bog ve, kaj misli, da se mora enkrat nehati. To leto, naslednjo šolsko, zdaj je zato prvo. Jaz se enkrat še zmeraj delam premalo za matematiko. Se mi to pravkar povedla, enkrat se mora nehati. Pazimo na dvojna sporočila. Zelo veliko jih imamo, pa sploh ne vemo, kako so uničevanja. Sinko, že 10-tič te kličem z balkona na otroško igrišče, nogometno, da boš prišel končno domov pojest kosilo, ti pa še izmeri žogo brcaš. Tega pa imela res enkrat dovolj, da te moram 10-krat klicati. Kaj mati ravno kar je tukaj? Enkrat bo imela tega dovolj, da mi mora 10-krat klicati. Za enkrat, če nima. Ajde, žoga veselo naprej, ti mati dobi pa peno na usta. Če si mi pravkar povedal, ja? Enkrat bo imela, zdaj nimaš. Otrok zna zelo dobro razumeti tisto, da drugi del sporočila. Se končno mi tudi. Na to pazimo, no, da ne naredimo ne avtostorna, pa ne storna sozvezda. Tukaj posledica, otrok pravzaprav nima občutka za mejo. Kaj v življenju smem, pa ne smem. Vedno dve gre. Resnici ni ukvarjen, išče mejo, čist isto dela kot ta, samo meje ne dobi. Ta dobi mejo, ta pa je ne dobi. Zato si privošči vedno več, med razlikami slalom vozi, če sta vidno kredata, če sta vidno za psihologo, kaj meni, še ima. Je lahko ciničen, pa v jedru ima prav, nažalost. Napako dela ta starša. In išče gre vedno dve. Tu nikoli ne veš, kaj se vse privošča. Res išče ga. Nekaj prav pa ni prav. Če nadaljujemo, lahko? Ja. Trpite že čas. Povejte, če ste se drugač predstavljali srečo za nekaj dok. V teh 5 tem res se ne da čisto kratko. Lahko predstavim, samo se nas ne bo dotaknil, če bomo prekratki. Tretja od petih zadev, ki lahko najbolj prav nadimo, pa najbolj ponovimo, najbolj škodimo otroka. Tele puščice, ki nekak so nad človekom, ki človeka presegajo, skušajo simbolično nakazati transcendenčnost glede na vsakdanje življenje. Vse bom še kakve druge besede uporabil, da se bomo ja razumeli. Izhajajo pa iz ljubezni do samega sebe. Če imam sam sebe zdravo rad, potem v svojem življenju hočem živeti ne samo vsakdanjega funkcioniranja, moram službo tudi, če mi ne paše. Moram skrbeti za higieno, pranje, delo in tako dalje. To je funkcioniranje življenja. To pa ni življenje iz tistega vidika, da bi rekel, življenje ima smisel, življenje je nekaj lepega. Življenje je veličina, v življenju se uživa, pustite za ta grdi izraz. Tu je pa razlika med romanskim pa slovanskim svetom. Če mene vprašate, tudi na drugi strani me je nažalost šele za Slovence ne pomaga, da se nas Dolce Vita dotakne v zdravem pomenu. To je to, gledajte, to je tisto ekstatično življenje, radosti življenja, koščki raja, življenjski užitki. Vse samo druge besede uporabljam, pa na isto stvar mislim. Ne mislim uživaštvo v negativnem pomenu besede. Tu gre za to, če hočem do otroka biti zdrav, odnosno zdrav, potem mora otrok pri meni kot pri staršu v bistvu se navdušiti nad življenjem.
mora to pri meni videti. Ali sem nadušen, ali uživam življenju, ne nujno službi. Ali pa če, ampak življenje kot tako, a imam še vseeno radost in pa lahko gre kaj pogobe. Atmost. Slaba služba. Moramo nečo zaživeti in delati nekaj, kar ne maram. Ampak da reč ne preživimo, kot doživimo. Moram to garati vsak dan. Preklinjam to službo, ampak to je to. Seveda v službi ne uživam. Potem, ko prijem domov, pa se začnem ukvarjati tistim, kar je pa moje življenjsko ljubezen, je pa drugo. Gube se spremenijo, energetika je drugačna in tako dalje. Zato je važno te vrhunske doživetje med pogosto in med za sestavni del življenja. Ne da rečem, a veš, kaj je presežno doživljenje? Ja vem, pred 15 leti sem bil na duhovnih vajah in takrat sem imel občutek, da sem doživel Božjo bližino. Sploh ne znam opisati, kako je bilo to leto. E tako pa si delal pol ostalih 15 let, ja nisem še imel časa. In ponovno. Malo premalo za življenje. Ali pa ja vem, kaj je presežnost. Ko se je otrok rodil, sem bil pa tako happy, da sem kot centimeter dva hodil visoko od taj. Sploh jaz, ker sem bil zunaj, ona, ker notro jevala in drugo. Pa še tista končno. Največji bolečini tudi resnici doživela lahko tudi največjo veličino pa radost. Mame, dobro veste. Je možno boje. Krati trpljenje pa krati peak experience, kot rečejo angliško govoreci. Vrhunsko doživetje. Če nisem prehitro povedal, pa prehitro zmetal, tu imajo prav ta večji psihologi prejšnjega stoletja, vse ne sam psihologi, to so še teologi že prej govorili. Človek, ki v svojem življenju sistematično dosega peak experience, vrhunskih doživetja, sploh ni normalno. Imamo opravka z dobro prilagojenim nevrotikom. Hipersocializiranim nevrotikom. Pridnim hlapčkom, drugače povedo. Življenje je garanje. Tukaj, vete, pa ne. Zdaj pa, kaj deluje, je pa pravzaprav vse, kar je zdravo. Kar je pravo. To so lahko različne stvari, pa nekom deluje, pa nekom ne. Ta mama, tej mami, recimo, v našem primeru je dano, da uživa v vrhunski klasični glasbi. In gre na koncert 9. Beethovenove, morda se celo še v Ljubljano pelje, v Cankarjev dom, in doživi vrhunski koncert, da reče, dlaka se mi naježla od glasbenega užitka. Tu noter je bila takšna ekstatičnost, takšna eksplozija užitkov in vrhunskega doživetja, sem še cel mesec od tega živela. Sploh vam ne morem opisati, če to vam ni dano. Ali pa vem, nekaj musical, ali Mamma Mia, ali pa kaj takega, tako je lepi, ko nekako se zgodi nekaj več. Vse sem poskušala drugim ta svet odpred. Sem možno ga prisilila, da gre z mano vsakem drugim. Boj trpečega obraza že dolgo nisem videla. Je tam živčna kabinska nogica, a bognala in v prvi pauzi izginil v bifeno. In me pač hvala Bogu počakal tam, da sem se na koncu ne zginil, bo pedala, da gač bi ga. Zato bo sem dva dni vračala. Tam je trpel, jaz sem pa v vrhunsko uživala. Ta je zmožen nedeljo 5 zjutraj stati se gojzare natakniti na noge. In se iti vrhunsko doživetje, 7 zjutraj že na vrh riba. Ampak je moj može, če hočeš vrhunsko doživljanje, počakaj v posli soboto, nedelji, zjutraj. Ampak temu je to dano. Temu to ni samo zdrav slog življenja, ampak tam doživi tisto nekaj več, ko tudi spok opisati ne more. Sem pa pet zmanjal. Boš videl, 7 zjutraj bova na vrhu hriba. Vidljivost je 15 km. Še malo, 2-3 minute še sonce bo vstalo. Ko se bo polilo po svetu, kolikor ga bo volila, leto bo čudež narave. Vsak dan se zgodi. Ampak nekaterim ob tem tudi srce eksplodira v ekstazi. Ej, mi pa zehajo. Pa razmišljajo, sem bil trapa, sem tako zgodaj vstal. Ne? Zakaj pa? Ne. Pač to ni dano. In tako naprej. Važno je med svoj pot do vrhunskih doživljanja. Meditacija, kontemplacija, talenti, slikarstvo, pesnit, lirika, vrhunske zadeve, kjer gre v bistvu za ekstatičnost, ki se motimo, duhovnost, recimo je enstaza, predstavljanje, vrhunsko notranje doživljanje. Biti pa totalno navdušen z nekega nogometnega kluba in biti na tekmi, kjer je 50 000 ljudi in tvoj mož po dva gol, ne da ga dobi, gre 50 000 ljudi gor, to je ekstaza, vse si je happy in tako dalje. Prosim, z mečem zdaj isti kup vrhunskega doživljanja zelo različne stvari. Prosim,
duhovno religiozni ne se križa, da dam skupaj, ker imam namen izvika naravnega zdravega vlastnega dobitka. Da dosegaš vrhunsko doživetje. Tak otrok je motiviran, ker vidi, da življenje ni samo moje nabiranje, samo pridni bit, samo matrace, bo videl, da v življenju lahko pričakuje nekaj več. Bude, ali bo na njega preskočil kamere dom, ali nogometna tekma, ali nekaj drugega, nekaj tretjega. Ta fajl se mu bo odprl. Rastel bo v to smer. Tukaj, gledajte, čisto druga zgodba. Se je že narisano, zelo jasno drugače. Očka, moj dragi, konec je uvajanja v šolo, začeli so se ocene. Lahko imate drugače sistem, pa nas je prva triada brez ocene, tako se pa začne, pridem, te misli. Pomagaj, ne razumem, matematika je pretežka. Senko, moj dragi, ja kaj pa ti pričakuješ? Ja pa si si šele v osnovni šoli, pa tako javno. Boš šele videl, kaj te čaka, ko boš rekel po službi, življenje je trpljenje. Zdaj se pa pojdi navdušen na matematiko, čitke sem te pravkar motiviral, tako da boš se nekrati za matranje, boš šele ta prav pomoči domov življenja. To je ta hipersocializacija, demotivacijska situacija. Matram se, ne matram življenja, pravzaprav nijem pričakovati kaj velikega. Življenje je eno pridno garanje, to je to, pohlevno, upognjeno in tako dalje, hlapčevsko. Revija Mladina je enkrat to narisala, poznate tisti stripek Diareja, poznate, kaj ponad je kratka zgodbica, šaliva kratka zgodbica, ena slikica, dve, tri. Enkrat je nikad spomnim, da je bila Diareja na celi strani A4 narisana. Ampak zakaj je šlo? Narisali so celo življenjsko zgodbo tistega možička Diareja. Ampak kaj je bilo narisano? Vse je bilo isto. Vstane zjutraj, gre službo delat, pride domov, ima dela, gre jest, kakat, spat. Pol druga vrsta njegovega življenja, recimo drugo leto. Vstat, delat, jest, kakat. Vstat, delat, jest, kakat, spat. Vstat, delat, jest, kakat. Vse je bilo isto, samo zadnja slikica je bila drugačna, tam pa umira, spusti še zadnji stavek in umre. In kaj pove? Živel sem pa le. Ne, samo funkcioniral si. Če, kje pa je bilo življenje? Tu gor, simbolično gledamo. Kje je bilo življenje? Si samo pridno delal. Tipičen super delovski hlapček. Tukaj pa je real socializem pa turbo kapitalizem ista stvar. Tu se vidi, da sta to v resnici eno jajčna dvoječka. Ne en, ne drug ne dela v blaginjo človeka, ampak v to razmerno. In te lekcije tudi še nismo prerasli. Vsak dan je imamo na televiziji. Nažalost, mislim tudi v Italiji, veliko Sloveniji, pa sigurno vsak dan. Štrajkamo. Novinarka, zakaj štrajkate? Delodajalec vam že 10 mesecev ni dal plače. Kaj ste delali 10 mesecev? Službo smo hodili. Nehajte snemati, da razumem službe. Osl, vse za to vendar gre. Denar pri plačah je 60% stroška. Kdo hoče se dobro napolniti žep, plaču ne bo dal. A vam povem, kaj se bo zgodilo. Pogajanje še bo šel z vami in čez 3 mesece vam bo dal pol regresa. 200 pa 300 evrov te dobili in bote zopet 4 mesece za stan delali. To bo to. To je ta lekcija. Biti priden, upogljiv, ne konflikt, ne da imam svojo hrtenico, svoj glas, ne borim se za svoje pravice, ampak pridno delam, hlapčevsko, tako dalje. Še zmeraj tipična slovenska situacija. Ne vem, a je to zlom karantanje, da takrat se hrtenica zlomila ali karkoli, ampak tega še nismo prerasli. Imamo vsak dan lekcije v živo. Demotivacija. Tale, ali je kvazi užitke, se pravi, ne na vzgor, vrhunska doživeta, ampak me užite pod človekom. Isto se bo zalomil. Kaj bi bil ta užitek? Stara, se ni life tako slaba, ne da ne.
Še 4 mesece pa bo dopust, se ga bova zopet nažgala. Samo 2 dni naj bo pol glava bolela, ko ima pila kislo po celi vince. Še čevapčiče si ima zrav naredila, kar malo kranjske, pa zelje, pa muziko, pa bo najfajla. Tak da to gledam. Se to bom jaz hodil v službo, pa šolo delam. To je to. To je to, raj. Kje si diler, ki si mi rekel, ta prašek ti časti, to vzame pa boš imel 300 orgazmov. Tvoje stare gledam, odkar sem se preselil, pa imam burek džinico v tem okolju. Vite, tvoja žla nima kot najfa nič. Če je ta 500 let živela, ne te imela to, kot pa ti enega leta uživala. Ti časti za začetek. Ej ta, Simon javi prašek. Ne. Dam ti še za 2 frenda. To ste že kasneje vrnili, če v te hopli še. Je bilo dobro, vem, da v te hopli še. Se, tam se ti bo strgalo. Boš doživo privit užitka iz velika herina, česa boš pripravljen za to starše ukrast, pobit, spraviti ob živcem, zdravje, vse živo. Zapisan si propadel, ker ti je to nadomesten kvazi užitek, ti edini užitek življenja, ki ga imaš. Še zmeraj preventiva patoloških užitkov. Drugiran, zelo velik problem. V Italiji še večji kot Sloveniji, pa tudi pa nas. Drugiranje pa podobni kvazi užitki so zelo velik problem. Na njih se ne da odgovoriti z moraliziranjem. Kaj se sme, pa ne sme podobno. Na patološke užitke se mora govoriti s ponudbo zdravih užitkov. Zdaj, če moraliziramo. Ne moreš vzeti še patološkega užitka. Tak zdaj se pa meni fajn pedi na žur, pa ne smeš niti vina popiti, deci. Kako si se imela včerka? Bed, to je bil najbolj bed žur v življenju. Tam sem stala in to je bilo to. Še sprostit se nisem zmogla. Zdravje užitke moramo ponuditi, ne pa moralistične prepovedi. In jih moram sad tudi sami živeti. In gledajte, tu zdaj, počas predzadnja zadeva, predlogi smo, ne? Na začetku, ko smo govorili, to sem izpravljal, da bo slučajno, je rečno ljubezni v sebi. Ko smo govorili o treh temeljnih ljubeznih, smo, kot dobro veste, tudi starševsko ljubezno imeli. Mi smo pa povedali tega, da starševsko ljubezen je ljubezen od starša do otroka. Ni nujno, da ko je otrok ljubljen, da je tudi ljubeč. Za normalnost je pa važno, da smo tudi ljubeči, ne samo ljubljeni. Če je samo polovica, ne moreš se v življenju dobro počutiti, ne moreš zdravo živeti. Moreš biti ljubezen dobiti, moreš biti sposoben ljubiti. Starši se veliko krat te napaki zapaknemo, zato ker gledamo otroka, kako je na začetku cart medvedek. Mi ga imamo radi, otrok je tudi čist ljubeč. Ja, starostno nekje do prve triade gre z duševno gledano. Duševni svet mame, ljubezen do otroka, pa duševni svet otroka je prikrito. Otrok se čustveno začne rojevati tam nekje z začetkom osnovne šole. Zato mi ljubimo in otrok ljubeč in kar vzamemo, da je takšen. Po se pa čudimo, ko je v puberteti lahko pravi psihopat. Samo izsiljevat zna pa zahtevati. Odkot to? Kdo ga je tako pokvaril? Kdo je sosed? Kdo je učiteljica? S kom si prijatelj in tako dalje? Spet potujem je vrati. Ta družina, zdrava družina se zaveda, ni dovolj otroka ljubiti, moramo z otrokom ravno tako, da tudi sproščamo njegovo notranjo, imanentno ljubezen. Tudi otrok mora biti ljubeč. In kot smo prej govorili, inkarniran, konkretno ljubeč. Ne moreš mamice reči, jaz se te imam rad, pa še kušno te bom 2-krat. Zakaj mi to delaš? Je zato, ker te hočem zdaj za 10 € ljubiti, ker grem v kino. Jaz sem pa mislil, da bi još pomagal. Gled, imam še vso posoda me čaka, jutri dobim obisk, kopalnico moram generalko ščistiti, kdo bo tepihe posesal, smeti so pa tako polne, da čez spada. Boš vse smeti nesel. Ne, ne bom, zato ker si mi mudil kino. Bom jaz zamudil, si že kokic ne morem kupiti. Daj jih potlači, pa boš jih jutri nesla, ko boš imela več časa. Tako to je na tej strani. Tukaj, gledajte. Ali si danes mamica že pokazal, da imaš rad in kako? 2-krat sem ljubčkov. Ne, smeti prek padajo. Nesel sem smeti, tako sem danes mamici pokazal, da imam rad. Ne pa, da sem ji objemal pa ljubčka, potem sem pa sam hotel nekaj imeti.
pa si že očko to pokazal danes, da ga imaš rad in kako in tako dalje. To je ta nastavek, da ta notranja ljubezen sprošča, da se to sploh nekaj normalni razvoj. Ljubezen mora biti konkretno drugače ni. Inkarnirana mora biti. V tej družini se v to smer trudimo, ne da je vedno navdušen, kako bo smeti nosil, da je to treba gnjaviti, pa jamar, ampak sploh v to smer se razvija. Vso doživlja, normalno začne čutiti, vedno bolj normalno, normalno postaja doživljajsko iz sfere timidov, kot reče v italijanskem kulturnem okolju. Gledajte, tukaj je pa čist drugače. Sva dva starša in ko sva rodila otroka, sva dobila božanstvo. Otrokova željica, muhica, interes, potrebica je za nas ukaz. Če svojemu otroku rečeš ne, je to skoraj isto, kot da rečem, kot starš bom rekel rastem otroku, jaz te sploh njem rad. To je nemogoče. Zato, ker se otroček kaj zaželi, se to mora zgoditi. Midva smo jaz zato tukaj, da mu čim večkrat uresničiva njegove željice, ambicije, potrebice, muhice, idejice in tako dalje. Kam gremo na morje, se to skupaj pogovarja, so da se ve, kdo odloča, ki ima denarnice. Kam gremo poleti na morje? Kaj se o tem pogovarjate, pa kataloge išljate? Vse sem se jaz že odločal. Kam gre denar? Jaz se vem, za moj moped. Kaj ti, očka, gledaš kataloge za nek nov avto, ker ti bo ta razpadl, pa ga rabiš srednjo za službo? Moj moped je najprej. Sposodi si. Jaz sem si moped že izbral. Pridi hodeča denarnica, mi ga už kupil. Sporo ne debetiramo, ja in ne. Jaz sem si že izbral. In tako dalje. Ti starši postanejo hljapci pod lastno streho, otrok pa tiran. Gre za, v resnici za razvajanje, patološko razvajanje. Tako razvajanje, da otroka resno deformira kot osebnost. Starši ponavadi samo jegulijo pa podtikajo drugim zoprne zadeve, pa reč vlastnemu otroku ne. Učiteljica, ali še prej, vzgojiteljica vrtcev. Dajte to povedati naših hčerki, ne si tudi doma zobke umiva, ne samo v vrtcu. Ona doma rekel, vzgojiteljica hoče, ona. Pardon, ne jaz. Mi smo samo lepi, ljubeči starši tam. Učiteljica, dajte mu to povedati, ne se doma več uči. In tako dalje. Drugi se morajo zameriti lastnemu otroku, ne mi. Mi smo ena sama ljubezen. Mi ne ja. Tako je tukaj. Posledicami, če po starem rečemo psihopatizacijo otroka, brez čutnega tirana da biti. In gledajte, zdaj pa zadnja stvar, potem pa ste odrešeni. Zdaj se oprostite, ker je časovno malo ušlo. Ja, pa hkrati, kaj je zadnja? Pri zadnji peti stvari smo, kaj je zadnjo? Kaj je tisto, ko rečemo zadnje bilo? Kot starš sem uspel, konec staršovskega šihta, hotel, kje sem, noge bilo. Kot starš sem svoje naredil. Postane otrok samostojen. Otrok postane samostojen, da. Zato tudi tukaj piše prazno gnezdo in je, simbolika prikazuje kaj? To, da je otrok isto sposoben samostojno živeti. Šel je v svoje samostojno življenje. To je starš, ki je uspeh. Ja, pa pri mamicah tudi par solzic, separacije pa bolečine, to tudi za nas spada, ampak vseeno iskreno smo za to delali. Zato gledam, da smo otroka usposabljali za samostojnost. Ne morem počakati, da boš 45 let star, no zdaj si pa doktoriral, jaz si pa zdaj pa lahko nadiš svoj prvi čaj v življenju. Pred tem pa si vse jaz naredila, da te ne bo pa eskalo, bučkalo, popečkalo in tako dalje. Zdaj tako sem ga pri zdravem telesu, pri zdravi glavi nabil za tetraplegika. Ne more biti, gledajte. To je pa delovno vprašanje. Koliko imate različno staro, ne? Kdaj otrok? Naj naredi svoje prve palečinke. Pozor, z oljem se lahko popeče. Kdaj gre otrok prvič po kruh pa po mleko? Pozor, gre čez cesto, da avto gre butne. Pa naj barvo ukradejo, pa ga udarijo, tako. Kdaj otrok samostojno prevzame na to, da je stvari spravo svojo torbo ali ne? Ne pa, da zjutraj naredimo ljubčke, ljubčke pred šolo, lepo se imem v šoli. Ja, mamica, kje je moja torba? Aj, nisi dal avto, pa štirikrat sem ti rekla. Hitro mama nazaj skozi vse deče semaforje, da ja moja torba čim prej tu.
in potem malo organizirajo, vse učiteljice vedno gledajo, ampak prinese torbo. In kaj naredi? Bom ta jutri še lažje pozabil. A imam torbo v avto, ne, problem moj mama. Ni odgovornost, ne moja. Kdaj se zgodi, da otrok dobi svoje lekcije? Zabo ne, kaj si brez torbe? Popoldan te čaka veselo prepisovanje, da boš imel spravo. Kaj pa nisi pazil? Tvoja odgovornost je tvoja stvar, ne več moja. Rodila sem te do konca glede to vrste odgovornosti. Ne morem te imeti 25 let starega dojenčka. In tako da, tu se usposablja, takih primerov cele kupe. Ali pa se otroka tako zelo ščiti, tukaj govorimo o motni hiperprotektivnosti, ki se v stroki reče, ali po domače starši ljubezen preveč izenačimo za zaščito, tako zelo izenačimo za zaščito, da potem za zaščito pretiravamo in otroka škodimo. Tako zelo smo med njim in med življenjem, da ta otrok sploh ne dobiva dovolj življenjskih izkušenj, da bi rastel, da bi se razvijal, da bi bil sposoben kot samostojno za življenje. Tako otrok ne bo nikoli čaril, da bo kaj šele kavice za starše, ker se lahko prstke popečka. Bom jaz hitro skočkala in bo tako je narejeno. Da bo ta otrok tepih sesal, znoral, se ja v šoli se lahko pohvalim njega socialna dela, kar še hoče vzeti, kaj ga raga, izkoriščam in tako dalje. Bom jaz to nadila. Prej smela službo, ko smela pravnje, nikaj nikog ne bom pa še sesala tepih. In tako dalje. Tako nekak je, takrat, ko narobe mislim. Zunanje obremenitve življenja, stresi, to se ne sme zgoditi, smo slabi starši. Moj otrok doživlja napor, stres, obremenitev, težavo, življenjski boj. To je svoje starševsko naloge nisem opravil, ker je prišlo otroku do živega. Ne bom tega dovolil. Zakaj sem prišel v svet staršev pa podobne zadeve? Zato, da mi dovolim, da mu pride do živega učitelja, da bo vam ščito. In s takim zadnjim primerom končamo. Ne? Isto sta stara, ista šola, isti letnik, isti učitelj, isti razred, podobno. Isto se napove, ponedeljek bo pa ta kontrolna, pa tu se bo sprašoval in tako dalje. Isto sta mlada in še nerazvita neodgovorna. Petek, sobota, torba, kot, fajn program na televiziji. Ko grejo starši spat, se pa še spok super program začne. In 1, 2, 3 si lahko tukaj dopolnil, še spiš kakšno nedeljo dopolnil. Po je končno sonce, malo nogometa ali pa kaj drugega, druženje, to vidite, je že popoldan tukaj. Torba je še zmeraj koto, tam, kjer je bila dan, dva odvržena. Postanemo tečni, se nimaš nekaj izučiti, pa se naravno, mama ne teži. Jaz bom vse v nedeljo zvečer. Čudež v nedeljo zvečer. Če si hočemo nekaj nedeljo zvečer za norišnico, se sva to dovoljuje. Pol je res norišnica. Juh, koliko ta šola zahtjeva, pa se to je nemogoče, mama to nalogo pomaga, očka, ti to naredi na mesto, sestrca, ti to piši, riši, jaz se moram čist nekaj četrtega učiti, grozno. A kdo bo to, mama, grem spat, zbudi me v 5 zjutraj ponedeljek. Jaz sem pa to genialno, da bom vse naloge naredil do konca, pa vse se bom naučil. In potem tam ob 7, ko ga končno v resnici izposle dobimo, vete, cel sladek, papirček, kuli, mama, zdaj me pa lahko šlataš, objemaš, koliko hočeš, zdaj te ne bom med rebra nabil. Ampak avtogramček mi pa rabo, da sem zdaj smal bubčkan. Čisto različna zgodba. Življenjska situacija pa lahko enako. Narobe si redal svojim vikendom, zaplaniral si se, precenil si se, vezno si nabil, nekaj zosi si skuhal. Vsak dve življenje napako nabil. Ali boš to reševal in se usposabljal, ali boš goljofal, bežal, se skrival. Tukaj, dragi moj sinko, tudi približno ne potikaj papirja za lažno upravičilo. Ni govora. Vse smo tvoji starši ob tebi, samo ne da se jaz utaknem med šolo pa med tebe. Škodem te ob tem. Strano tega ne dobiš lažnega upravičila. Pozor, ne šprica, prevedla bomo se bil v šoli. Ampak, seveda sem tudi starš. Sedaj ne pustim na cedilu. Jaz sem starš, ampak ne goljufivo. Kaj naredi danes o tem ZOS-o? Kdaj se sprašuje? 3. ura. Kdaj pišete kontrolno? 5. Da slišim po telefonu, kako si 3. uro se pobožno upravičil in si učiteljici rekel, ne traparije, ne me
vprašati, ker nam je babica že tretjič umrla. Jaz se zvezi s tem, da te Joker se že porabil, ne traparite. Da ne poslišim, da cela zbornica za čist strah odešel med menihe, kako si se pobožno upravičil in povedal resnico. Očitim, da prosto ne da praša. Sem mislil, da bom v nedeljo zvečer šele začel. Da bom ponedeljek zjutraj petih vse naredil. Ni šlo. Niti za pet ura ne znam, ko se piše. Prosim vas, ne me danes vprašam. Enka boh, kako sem dolg po širok. Obljubim, da se javim sam v sredo, ko je zopet vaša ura na vrsti. Že mami doma sem mogel to obljubiti. Če me zdaj pustite živega. Vse odmore sem se učil za pet ura. Takrat me vaša kolegica ne more, součiteljica ne more upravičiti, ker pišemo, pišemo vsi. Če sem pol to genialen, kot sem se počutil v nedeljo zvečer, bo najmanj dve. Tudi če bi bilo ena. Vsak vikend naslednji bo manj težka bitka za to, da se začne za šolo prej, ne pa v nedeljo zvečer. V ponedeljku v petih zjutraj se sploh stornirajo, ni govora. Vedenje se začne korigirati malo po malo pozitivno smer, pa se bo treba še stokrat skrivati. Ampak pravo smer sploh gre. Tukaj je pa zgodba čisto drugačna. Mama, papirče, očka. Kaj je bušček moj menčkan, kaj je, joj si mi zemkan bobčkan, kaj je? Pa ne merit, no, ves kaj, sprašuje, se pa še piše, to spod po pravilih, to spod sme. Bom preverila. Katera inšpekcija se na to spozna, pa katera advokat. Joj pa tudi, da sem uštrpel, vem listnik, pa kje ti živi sinko. Še nisi slišal za taktično špricanje, veš kaj to? Starši napišemo 30 upravičil, podpišemo, ti pa sam datume pišeš, ko rabiš. In če si to kolendo ne naročiš novega blokca, zgini pa šprica in sem ne reč, da sem ti jaz to rekla. Če bo pa učitelj rekel, vaška sem videl za vogalom, tam se je režal z befeja, drugi so pisali težko fiziko, pet ur on se pa režal z befeja, če je sem srkal sok. Kaj? Bolje ga, da ste videli, meni doma pa to nikoli ne naredi. To so pa klevete. A imate dokaze? Vse imam, vse sem ga videl. O, gospod učitelj, to pa ni ne ben dokaz. Veste kaj je dokaz? Dokaz je fotografija posneta s policijsko kamero za predčasnim, pravočasno izdanim sodnim nalogom. Če nimate tega, ravnateljstvo hočem. Zdaj naprej se več ne pogovarjam, a je moj šprico, ne, ampak o tem te vi službe leteli. O, ste že vi dohodič, naš, vas starši, ste naše ravnjavni. Kaj pa mislite, da je izpostavljen torturi vsakdanjega življenja? Zakaj pa smo starši? In če še to ne bo pomagalo, da se takrat šola ne podela od strahu in ne namažemo na kruh, bomo pa še težo ateljerje vključili. Halo, halo, šolska inšpekcija? Pridite malo pogledati, kako tu mučijo naše majčke. Ravnateljstvo hočemo. Tudi šolska inšpekcija nič ne deluje, pa se ni spremljeno, nič hude. Imamo še močnejše argumente. Pridem jaz se pogovarjati ravnatelj, ker počakajte me takrat, prijem z advokatom. Še zmeraj se ne bojite, še teže v terenu. Halo, halo, Pop TV, pridite narediti eno reportažo o tem, kaj se dogaja tukaj, in tak dalje. Že zdavne prej, klecne šolstvo. In mislimo, da smo zmagali. Dobro, sej, če ne bi tega bilo, ne bi imeli česa živeti. Da je Ranka je polski poglas. In takih je celo kot. Kasneje, ko pride račun za zapitek, se povika. Gostim listo. Kasneje, ko dobiš račun, pa vlad več ga piše. Ne si žlampal, pa jedel. Ne? Tako je tukaj. Vse tu v otroštvu še kar nekaj gre. Račune se začnejo potem izstavljati. Ko ta domov privekam pa reče, mami, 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 kakšen nos si imela ti za ženske. Pa tako si mi že pri tretji ženski rekla prav, ta ni idealna zate. Pa res ni bil hodič idealen za me, hotla, da te jaz po noči vdaj stanem, pa otroka, drugi rečem pa tam. Sem že doma. Dobro, da mislim, otroške sobe čisto sprazne, sem sam kufaček vzel. Srečno samohranilka, številka 3, sem že doma pri mami. Zrezke si pa tak zmeri, bolj še delala mamica. In tako dobro. To je zgodba. Halo, halo, očka, sem že doma. V teh težkih časih si mi izritil že četrtega delodajalca. Ja, zakaj pa si polki doma v tej uri? Jaz sem v penziji, sem doma, ti si pa v 13-ih doma, kaj pa no? Ja, ni hotel sprejeti tega, da se z 9-ih še ne dobro zbudim.
Pa sem desetih prišel na šiht, sem prašal, da je bo malica, pa če la grem kaj pred domov, z noro, pa ne vem, nič kot ga očka. Mi pa ne boš dal sam pol penzije, mi boš dal pa tri četrt penzije, no, pa bo šlo nekak naprej. No. Pa bodi vlud, ne čim pred crknem, stanovanje predal, ste viš, da nisem sposobni sam nič zaslužiti. No. Tak nekak se tu zgodi, ne karikiram, makar povem, da še ljubičem. Ena mama je na terapevtsko skupino enkrat zamudila, za debele pol ure in se upravičila, opustite, zamujem, veste, sem se šla za sina pogovarjati za službo. No, veste, ne morem povedati, to tako se še zdaj spomnim, rdeča je bila. Veste, kako sem razočarana. Jaz mislim, to pravi džentlmen. Veste, imel je intervjuje po televiziji. Veste, kaj je imel papeževo sliko, imel v zadnji v svoje pisanje. Smisla, taj ta pravi. Ko je zazidal nek objekt, se je iz ministrcev za zdravstvo tam googal, pa so bili zgradili, so bili čist vredo, makar je zdravstveno prosto, da je skoraj na tla padla, ampak se je potrudil pa googal, kako šarmantni gospod je bil. Veste, kakšna je bila pa resnica? Sem prišla k njemu, za sina vprašal za službo, veste, kaj mi je rekel? Draga gospa, delavca, za katerega mama pride spraševati za službo, to celo v gradbeništvu. Tak je del, sem ti videti ne maram, kaj še vam zapustil. Marš ven, drugice pa najavite na razgovor. Drugo ven, 4 mesece sem jih glavo naravnaval, pa sem jo ugotavljal, kdo je bil takrat problem. Ali tisti, ne džentlmen, ali ona, ali sliko. Pa podate, še zdaj ga znam na pamet, sem bil star 37 let, ni imel niti 37 dni dela na dela. 4 leta smo se z njim matali, da smo ga usposobili na bus. Sploh začel delati, pa da je na take stvari pozabil. Pa je bil še živ pri tisti starosti, se je bil po svoj uspeh. To je potem klientirano. Pretirano ščitenje onesposobili za to, da se zmožni, se z življenjem spopravili. Ne pa pomagam, to razmerje je zelo važno. Kdaj ščitim, vsak od nas ščiti, vse to je naša dolžnost. Ampak kdaj pa začne pretiravati? To je zelo važno za diskusijo. Kaj pa diskutiramo, pa druga zgodba. Na roditeljstvih starih pa podobno. Kaj je glavna tematika, to si pa sami odgovarjate. Če mene vprašate, bom za Slovenijo povedal v 2/3 traparije. Zadeve, ki sploh niso ključne za to. Vse živo znamo povedati. Le da ne plan, pedagoški sodelavci spredaj, zadaj, pravi jogurt, zeleni jogurt, ali taka drugačna kupica, vse živo. Smo zadovoljni s kadri, tega delca hočemo onga, zmagovito 1 uro matramo. Pedagoški delavci že razmišljajo, kako bojo naredili čim manj roditelj z ostankom z nami. Pa pridemo zmagovito domov. Tam sem učitelj pamet se priješ domov, se pa začne trenutek streznitve. Sem znal več vedeti o šolstvu, pa o cenah, pa vsem tem, kaj malčku pripada, pa se tregati, pa pretirati, prižal, pa ga nisem sposoben spati spraviti. Ronatla hočeš, pa mu letanije poješ, doma nisem sposoben otroka pripričati, da bo pospravil za sabo, pa se umil, pa kaj naredi. To so lahko take drugačne reči. Pa pasti, v katere pademo v miselnosti, kaj je prav, kje bomo zmagali za to, pa kje ne. Oprostite, še drugič, tretjič, ker sem bil predolg, nasilje ne bom posebej komentiral, ker je fenomen dobro poznam. Otroku škodljivi zgojni slovegi, te desne hiške imajo točno določene posledice, smo jih omenili, tako da tudi, če ne vidite teh malih črk, nič niste zgodili, sem govoril na glas. Je pa en tak pregled, inventurn, ne, da sem naredil na vsakih tok časa, da se pregledam, da nisem zapadil v kakšen odnosno otroko škodljivi slog. To je bistvo preventive. Da? Prej bi nek naredil, preden so težave. Hvala. Pa za zelo zanimivo, strokovno podkovano in tudi zelo duhovito na trenutke, ne, podajanje. Ljubi vas, jaz sem vprašal, preden prepustim tudi na publiki. Se omenil posesivnost, ne zanima, v kakšnem smislu ste, misli to posesivnost med partnerjeva, da ne meji ravno na lastništvo do drugega.
Zdaj še eno pripombo, zdaj sam, kaj jaz namenil v tej njegove črtice, nekje je opisal to svojo nesposobnost, da bi vzpostavljal te odnose z drugim sporom, ne? Verjetno tudi to kot posledica napačne vzgoje, ne? Samo da tega potem nikoli ni obdelal kot samokritike, ne? Češ, da. Dejansko tudi ta izvoljenje kaj je bil v teoriji sposoben neverjetno dobro razumeti psihologijo posameznika v konkretnih, praktičnih situacijah, pa tako ne možete vrejo. Ja, priseta, ne? Kovačeva kobila je bosa, ne? Je tako nekaj čudo pa njega. Tistega ni prerastil, ne? Začel se je dotikati razumevanja, ni bil pa možno se izvit iz doživljanja se posesivne ujetosti. To mamo, ki je s svojim idealom pravzaprav zelo lepo ujela, to je tako pajčevino. Tudi lastništvo. Ja, drugič pa med partnerstvom, seveda smo zelo jasno na glas rekli, da partnerstvo ljubezen je posesivno ujetilo. Se pravi, je vzame zase, ne? In tako je tudi prav doživljen. Ampak jasno, ne pa v nekih bolnih ekstremih, ko bi, ne vem, detektive plačevali za to, da tistega svojega zasledujemo, pa bi ga na dan klicali ne vem koliko krat, ker nekateri v to padejo, ne, da praktično imaš v službi težave, to na mobitelu bi si, da tistega klicari in čekira, kje je in kaj počneš in to poskuša znam, zvok je bil zadnji in podobno. Tako da, posesivna partnerska ljubezen je seveda je, takšna partnerska ljubezen je, ampak tudi na tem področju se da tako pretirava, da to potem postane nezdravo. In tam je potrebno zdravljenje. Ne? Da se zdraviti, zato so pristopi in metodike, ponovno se tako človek sam ne more pomagati. Je pa to, vse zgodi se, da to vrstno, to vrstna motnja, to vrstno odnosno obolenje, vse zgodi pa kot razna druga obolenja, tudi to ena od. Prosim. Kaj bi se zgodilo, da v Sloveniji pa ta nekaj, da imam za isto spolne zakonce, ne? Torej, če bi posvajili otroka, kaj bi menite o tem? Pri mojih 52 letih že imam manj pravico biti star, zariban tradicionalist. To je. Ste pa nekaj mislim, da je dovolj kratko in jasno. Kako, mene zanima, kako, ko govorimo o posesivnosti partnerji, če izuzamemo malo otroka, partnerja, z kakšnih razlogov začnejo biti napetosti, ljubosumja ali zaradi posesivnosti pa in imaginarne zadeve, da je kaj vmes nekdo tretji, pač postaneta ljubosumna, lahko sta oba, lahko je eden, ta ljubosumnost, napetosti med samima partnerjema, kako to vpliva na otroka? Oziroma, če je kaka starostna meja, da otrok že razume, da se to njega tiče, oziroma ga manj prizadene, oziroma bolj prizadene, to me zanima. Ni tako starostne medije, da bi z neko številko povedali, do 10. leta to ne bo zastopil in ni treba skrivati, potem pa bo, ne, bo težava, tak da. V smislu, kaj mu lahko škodi otroku, ne? Otroko seveda ne pride v korist neka taka večja trenja v partnerskem odnosu od staršev, ne, ker naravna pozicija starševske ljubezni je znotraj partnerske. To je optimalna pozicija. Teda, če to je, ima otrok tudi najboljši pogoj za zdrav razvoj. Smo pa prej rekli, kdaj tudi, če hočeš v redu, se ne možeš nasmeti na mesto drugega se odločati. Vsak človek ima svojo svobodo in vsako dogaja marsikaj. Prej smo dosti kritični do mame, ampak vse lahko imamo tudi v redu. Če ta odide, ne, mora paziti, da manjko partnerskega odnosa ne namešča pri otroku. Tam pride do to vrstne težave. Otrok, to bo mogoče bliže vašemu nastavku za pogovor. Ne vem, ne znam vam točno starostno povedati, od kdaj nekak bi to nekalo potencijalno biti bolj škodljivo, ampak približno srednje šolci, pa po srednji šoli, recimo poprečna starost terapiji, ker sem jaz z njimi delal, je bilo 22-21 let starost, ampak razpon pa zelo velik.
od 9 pa tja do, kot sem rekel prej, 37, pa celo če 40 let stari otroci. Poprečje je bilo 20-21. Kaj je bilo veliko krat takrat, recimo, ko so imeli starši trenja ali pa celo ločitve med sabo? Otroci so veliko krat tako rekli, no, ta mladina pravzaprav, dajte se ženkrat ločiti, da bo ženkrat končno mir. Najslabše je tako živeti, da vsak dan ponovno začneš z neko rano, ker misliš, da te se skupaj jela, pa zopet pade, pa zopet misliš, da bo, pa zopet razpade, pa zopet si upan in utrpljenjen se greš lepilo svojih staršev in težave proizvajaš za to, da jih umetno skupaj spraviš in zopet tisto pade. Tako da, veste, če je neko trpljenje neizbežno, potem je bolje, da se v nekem enem obdobju zaključi, ne pa da se pomalem rana znova odpira. V moje mladosti je bilo, veste, primerjava, v otroštvu se prav spomnim, pa te traparije nisem nič videl, so nekoč bili sijamski mački in je bilo pravilo, da je moraš rep podrezati. Ne vem, če ste starejši, če se te spomniš, tudi tukaj tako bilo, potem mački hodili s temi kratkimi štrčili, sijamski, ne drugi. Ampak pri spodobi povedano, če že nekak moraš temu mačku rep podrezati, kdaj boš bolj human pa bolj človeški, če mu boš prizanesljivo vsak dan en centimeter odrezal, da ga bo manj bolelo, ali boš to enkrat odrezal, takrat tisti maček odtrpi in žaluje, izjokan pa ima mir. In potem se lahko tista rana zaceli, čez čas krasta odpade in tisto postane spomin, razgotina spomin. Ali pa vsak dan pomale mrcvariš. Upam, da sem uspel jasno zastaviti to dilemo, ki imajo mnogi, ko se partnerski odnos zalome, pa ne vejo, ali bi nekak ne skupaj nekaj čarali, pa ustvarjali, on ima ljubico, ona mogoče tudi, ali pa ne, ali pa živi brez tega, pa se natroka na popa in je to neka čudna zmešnjava. V upanju češ, deva vleč to mizerijo, vse dokaj nekak otroka ne spravimo do kruha, ne, pol pa se razidimo v karkoli. V smislu, to bo boljše za otroka, je slabše. Tako je vsaj nesporno terapevtska izkušnja je slabša. Tako da bitka za zakon, v vsakem primeru, za vsako ceno, ni v resnici res v redu. Včasih je boljše zaključiti. Izvolite, gospod. Marsikdaj se tega v družini, mor žena, oče, mama, oziroma, dogovarjati za določene stvari ali se pogovarjati o določenih stvarih, tudi glede šole, ki mogoče je boljše, da otrok ne sliši. Jaz imam to govoriti, ko otroka tudi fizično ni v prostoru, ker mama mi zmireče, tudi če gleda televizijo, me zmiri še iz terapeta, pazi. S možem pa nisva toliko pozorna na to, ker si predstavljam, da bi rekla, nisem za besedami moje mame. In to je eno vprašanje, kaj vidno to mislite in na to, koliko govor določne stvari pred otroci, kakšni govorijo vse, kakšni govorijo določne stvari ne. Kaj vidno to mislite? Neka meja intimnosti seveda mora biti. Jaz se ne predstavljam recimo, da bi nej partnerja imela pred otrokom prepiro svoje spolnosti. Ali pa kaj tako. Da to otroka nima kaj brigati. Da bi pa po drugi strani, recimo tako, ko sem jo sporočil od babice, pazi, otrok je čisto tako. V lastnem domu bo vodil po prstih in pazil, kaj smem reči, pa ne smem reči, da bo otročko nekaj enkrat za bubčko. To pa no, to pa ni več družina, pa dom za me, potem sem pa služkinja. Neka servirka in otrok pa je tam kraj. Mislim paziti, želim živeti normalno sproščeno življenje, smo ne bolj v lastnem domu. Vse tisto je bistvo sprostitve in sproščenega življenja. Če še tam moram paziti, kaj smem reči, ne pa ja pred otrokom je pa to nekaj drugega, ni družina. Teda tam bo pa treba kar malo pomesti s tem, koliko je dobro na mebo gotovo, pa ki je bilo sporočilo done babice pretirano, ali pa smo ga vi pretirano vzeli, pa se potem že bojimo skoraj vsakega prepira pa očitka in podobno. Otrok ne vidi, starša ima takde različna mnenja, kako se boriti za svoje mnenje, kako se znati zdravo skregati, vse kdo bo odpravljati tako isto osobo, v moralu. Vse bo tudi moral znati, da je udariti po mizi ali ne vem za kakoli. Drugače bo pa zadnji delovni hlapček v delovnem kolektivu, pa pri partnerstvu tudi.
ne delamo dobre usluge otrokov, če mu vse napetosti pa konflikte in stanje skrivamo. No? Ker on ne sposobljen bo za to vrstno življenje. Ne vem, da ga bo potem čakal šok pri 20 letih, da bo gotovo, da ni res taka romantika, kot si mislil. Ne? In bo mislil, da ga dekle ne mara, ali da ga šef sovraži, kar koli. Zase se ne bo znal postaviti pa boriti. Ker ne dozor tudi vidi, da sta starša kdaj lahko v borbi, men v konfliktu, pa to ne pomeni, da se nimat več rada, to ne pomeni, da je konec partnerstva, kar koli. Ampak tisti večer sva pač slabe volje in sva se zdaj tega skregali, bilo malo napeto, ampak to smo mogli razčistiti, mogli priti na dan. Ni treba vedno vse, ni prav vse pred otrokom skrivati, makar se ga ne tiče direktno, ampak moje za usposabljanje. Več bo res smel sporočilo ena romantična iluzija. Ja, onda mislim opravljati pred otrokom, da govoriva o njegovih problemu in on je tam zraven. Vid vas skušava rešiti, govoriva o njegovih problemu in on ni recimo pri mizi, pri večeri, ampak je, se igra po tleh, gleda televizijo. Ona ima misli, da otrok je zmeri z nami, da posluša, da... Je to prav, da šliše, kako bi diskutirala od njega? Zakaj pa ne? Ne vedno, čist vsake stvari. Vsej, kdaj starši, moramo se res na štiri oči zmeniti. Se tudi pred njim, ne? Ja, ne vedno, ne pa zmeraj. Ne pa zmeraj, nekaj otrok vidi, kakšno mnenje imamo, kaj nas skrbi, kaj zastopamo in tako se gre zami. Nasprotje ljubezni ni jeza, pa prepir. Stavki v ljubezni ni strahu, ali pa ljubezen jeza priješ pred vrhovno sodišče so napisani v religiozno duhovnem kontekstu, ne v kontekstu tega, kar se mi danes pogovarjamo. Nikoli nič med nekih napetosti pa angažmaja pa podobnega, to je dobro apatična situacija, skoraj nič od tega ni. Nasprotje ljubezni je sovraštvo pa apatija, ne pa jeza. Jezen sem, da se kregam z ženkico ali pa s tabo, ker mi je mar za te. Če mi ne bi bilo, mene piši narogo ali pa ne piši, kaj me briga. Jaz imam daljic pa televizor, dolge vljud, svoj šist naredil, živi crkne, kaj me briga. To gledajte, mi ljubezen. Tak pa si zvečer ženkico kregam, pač ne vem, v tem primer nekaj glede otrok ali karkoli. Na mesto, da bi užival miro pred televizorom, si bom oksitocine spustil, si bom dopaminsko-endorfinski sistem zmotal, bom v stresu in podobno. Kar mi sladkor povišal, tip pred spanjem ali pa zvečer. Jer pa se to, moraš imeti kar predvsem ljubezni pa razloga za to, da to delaš. To ni zdravo početi, ampak ti za tistega toliko mar, da greš preko vsega tega in si zvečer narediš hormonsko zmešnjavo. Vse to, ali si mazohist in prismojen, da tako delaš, pa imaš rad tistega. Apatija je... Samo nirvana, vse je v redu. Om bomo zapeli, da ja, so vibracije. Še vedno kako vprašanje? Zdajte, malo karikiram, ampak ne si pusti, da se ujamete v nesproščeno togo življenje. Ja, gospod se je še... Pa jaz, ja, peto točko, če bi lahko pritisnal. Lahko rec, bolj točno... Usposabljanje za samostojnost. Prav zadnji, ampak kde sem primer poznam, pa me zanima iz naše prakse, fant star 28 let, niti kruha, trgovini še sam ni kupno, niti ura dela, nima tako, kot ste povedali, 37, a je možno, da kruha drži v starši, a je možno, da se sam reši iz tih problem. On ne gre v družbu, ne gre tam. Strašno težko. To je tako močno odnosno odjetništvo, da se ta sam ne more rešiti. Mora priti do nekega tako veliko kritičnega dogajanja, da je ta družina prisiljena v razpad to vrstnega odnosnega odnosa. Taki se zelo veliko krat zadrugirajo. Podobno je na ta način potem nekako, ko te neko te se družina premorja spremeniti odnose temelji, ne samo malo kozmetično, ampak v temelji. Starši pa seveda poskušajo to zadrževati. Skrivati. Ja, in blokirati spremembe. Ja.
To bojte se starši, ki se bo zdravnikom pogovarjali o svojem, pa ne bodo pustili otroka, ki bodo v raznih terapevtskih komun tam dežurali 25 ur na dan in podobno in poskušali zminirati zelo težko tega. Sam, ne? Zelo težko sam. Greš v komuno, da boš dosegal abstinenco, a ti je res treba biti cel program tam, vse imaš dva meseca dovolj. Ne? Ne bi šel v šolo, potem raja, septembra, ne? Tak to starš zminira. Točno tako. To je, če nimate teh izkušenj, se vam zdi morda, da pretiravam, kako zelo morbiden je lahko starš smrtonosen do svojega lastnega otroka. Ampak to je res, rekel, tukaj že psihoterapeut, to je res patologija in je hardcore, no? Tako da, mogoče vsak dan ga življenja nimate toliko stikov. Ste srečni, poče to imate. Mene, jaz to opazujem. Hvala. Jaz bi pa še kaj malo suporti, da ne. Dobro je bilo, če bi šel vedel eno srednjo mero, koliko može biti prisotno, koliko ne in kako bi to bilo optimalno. To je ta prvi slajd recimo na tej strani. Ne. Recimo, včasih imaš občutek, pa bi bilo, če bi jaz to prej vedel, ne, pa se pa bolj potrudil, pa bi bil več z družinama. Ne. Namreč, vse je samo rekel, je služba, pa je še kakšna druga obveznost, tako naprej, dejansko si potem doma res v teh dneh, od podelka do petka, samo morda malo zvečer. Zvečer, se gre še skupaj spati zvečer. Zdaj, jaz mislim, da tega se razmena dost, ne, in bi bilo tako nekaj v družbi za narediti, da vse ljudi osvešča. Se bojim, da imamo mi tudi domet malo prekratek, ker sem prej malo pojamral. Reali socialističen pa turbokapitalistični, zazem sta v tem ista. Ne? Vsak hoče delavca imeti od jutra do večera, spati pa je domov, ne? Zato da boš jutri boš delal, da ti še spanje ne bi privoščil v resnici. Tak nekak je, tak da tukaj idealnih sprememb ne moramo narediti. Ponovati tudi celo tako, da ko to ozavestimo, smo v bistvu že v pasti. Vse to pokapiram, samo hodiča, ko grem pa na dan pogled, koliko pufa še ne čaka. Zato, da sem stanovanje kupil pa tako avto, da ne morem ven, da v take stvari se ujamemo. Real socializem je imel ideološko prisilo, liberalni turbokapitalizem ima pa blaginjo kot sredstvo za ujet ljudi, da se ujamejo v deloholično past. In potem žrtvujejo otroke, vzgojo, odnose in podobno in garajo, jutro do večera. Metoda je drugačna. Ne? Rej socializem je imel prisilo tiščat, kapitalizem pa mamljivo vleč. To skušnjave deluje, tam je delovala pa ideološka prisila. Zato je bil pa isti, ne? Da di delavca, ki bo grav. In je imel svojega življenja, oziroma malo svojega življenja, malo kakovosti, malo družinske kakovosti, ampak delavc, ki ga pač zmozdam, čim bo je popa ne cerkve. Mislim, da je so penzije, ne? Isto sistem. Da tukaj velike planetarne spremembe v zavesti čez domet psihoterapeuta. Psihoterapeuti smo individualisti, delamo s posamezniki, z družinami, z manjimi skupinami. To bi bilo mogoče bolj zagajanje sociologa, pa za koga bolj vprašanje, ker nekak spremembe v masi povzročajo. Tisto, kar je jaz delam recimo z nekaj tisoči ljudi na leto, ne, moj prispevek, tako da bi se nabilo kaj več. Medije, televizije, gotovo se da še narediti kaj več. Gotovo, vsaj ljudje, ki se bi ozavestili s tem, ne, bi verjetno lahko tudi malo drugače živeli. Če ni drugih vprašanj, hvala za sodelovanje. Ne, mislim, da eno bi ja. Na četrti sliki bi ste pravili od ljubezni od otroka do staršev. Ja. To bi dokazal jaz to otroku, kaj bi bila prava ljubezen, nekako. Konkretno, kar smo zelo poudarili, ne bi pri ljubezni nehati z čustveno-verbalnim izrazom. Ljubezen kot sonce ima mnogo različnih žarkov. Eden tudi seveda je čustven, crtanje, toplina, doživljanje, ognička v srcu in tako dalje, ni važno, kar naj bo. Eden sončen žarek je tudi beseda sporočila, očka, rad te imam, mamica, rad te imam in tako dalje, objeti. Vse to je vse vredo s tem, samo ni dovolj.
še naslednji žar, ki morajo biti, in zelo ključen žar, ki je konkretno delo. Ta družina se zavedla, da je socializacija srce, bistvo socializacije pa človekoljubje, bistvo. Socializiran se takrat, ko si ljubeč. Ne egocentrično ljubeč do vsega sebe in sposobno ljubiti druge, policije. To je bistvo socializacije. Ta družina ve, da pot do socializacije vodi preko delovnih navad. Ker v tem primeru je socializacija konkretna. Otrok mora imati svoje delovne zadolžitve redne, da bo lahko družini prispeval in na ta način konkretno izkazoval, da mu je mar za svoje bližnje osebe. To je tu bistvo. Ta družina otroku ne da delovnih navad, ker bo mislila, da ne treba, da otroka s tem poškoduje, ne mislim, da nesreča se zgodi, ampak da je to slabo. A ne poskuša čim več na mesto njega upraviti in sploh preprečiti neke obremenitve, ali pa kaj še, da bo neko delo imel, ne? Da se mora sram biti, ali kaj pa. Ta družina pa kar ima, kakšno zažito, kdo ima, to je ne, tabela na hladilniku in v bistvu, ko pride to vidi, ne pa da nas je sram takrat. Ne? Kaj dela hčerkica, kaj dela sinko, kdaj ima ne, mesečna zadolžitve in potem na parni, ne parni mesec se rotirate, če sem približno tako stara sada. Take zadeve se tu prizadeva, se ne bo igrajno narejeno, pa spet može se skregati, ti si pozvalo, pa to ni bilo vredno počiščen, tako da. To smer se otrok razvija, ne? Tukaj do tega sploh ne pride. Je tako ali tako to, da se uči, da bo veliko zelo drugo, pa ne ima igro, pa televizor, pa prosti čas. Vse tako je, koliko mora danes otroci delati za šolo, vse je že tako ali tako to dovolj veliko vreme. Kaj bomo zdaj pričakovali, da moraš še smeti biti zadolžen, pa da boš še tepih SSO, pa da boš še pomagal pri mokrem čiščenju kopalnice, pa da boš še v trgovino šel, pa to pa ja že preveč, to je pa jaz za nas starši. Pa ne moramo otroka pričakovati, se ima še 12 let. Pa do trgovine je 200 metrov. Tako nekako korekira mestno situacijo. Še kdo? Upam, stvar razčistila, kar ste pr... Če ni nikogar, če ni še, torej bi se torej našemu gledatelju toplo zahvalili za ta res lep doseg in prej da ga nagradimo z aplavzom, naj Ani še pove, katero in naslednje predavanje, tako da ste obveščeni. Naslednje predavanje bo prihodnjo soboto izjemoma, ko bo med nami Kristijan Gostečnik, ki nam bo spregovoril na temo so res vsega krivi starši. Tako da ni v četrtek, ampak izjemoma v soboto, na katero ste tudi lepo vabljeni. Hvala. Hvala lepa, lep večer. Ne, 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 ne